Szervusz, Cset! Jestli sem še povodil, letím pa začne. Včasih se sprašujem, čem je sploh point, da imam sploh še ta countdown, zaradi tega, ker itak pol nikoli se prav cajt ne pripravim. Če ne druga, je to za mene tak nek push, neka veš, time frame obvestilo, ej, zdaj pa možda pohilat, veš, da si vse začnem pripravljati, ker če ne, se sploh ne bi mogel spraviti začeti. Ampak anyways, ena stvar mi še fali in to je Lučka, da greš pa pozdravljeni vsi, kje ste, dobro rašeni za mojem kanalu. In pozdravljeni na ovom streamu, malo kamer pa popravimo, ker sem jo dol vzel, ker sem jo nucil za en banger projekt, ker sem ga snemal, zdaj sem jih prišel snemanje, tega sem mogel cel setup spet postaviti, da se ti na novo, skoraj da, tako da, ampak kaj, pa se to čet, pa se to, par novosti, QR kodu mislim, da sem že imel prej, ne, pa se to, danes banger, ker sem zamenil, zato da ne bo jaz skozi copyrighto, zamenil sem member sounde in dodal sem sound, če nekdo gifta memberstva. Tisto z giftanjem moramo pogledati, če dela, ampak drug sound za memberstva je pa in meni se zdi prav sick, tako da mi je to zelo všeč. Tukaj pa pozdravljam si, jaz se vam še četl prejem, da mu vedli. Toga imamo vse to danes, kje si Rebeka, kje si Veronika, kje si... malo na glas je tale muzika, ne? Bed bomo, malo bomo malo stišali, ne? Kje si, ja, Rebeka, Veronika, Alen, gremo pod čez member squad prvo, Maki, pozdravljam tudi ostali, kje si Špela, kje si Pero, kje si Football, Drejc, Francis, Zvonko, Logitech, Digi, Mirjam, Metka, Tomaš, Eni, Rado, Gašper, Bojan, Sasko, Sabina, pozdravljam vsi. Hello, hello. Ja, danes bomo spet milijonske zadeve delali z našim Jencom. Zdaj smo vse kar kipali na en kupček, letos bomo pa tudi kipali na kupček. Pa bo pa prišel januar, pa bomo to vse prodali, pa bo pa pare, pa bomo pa širle kvetijo, lej, večji kombajni, večji traktori, večje mašine, obvezno, ampak več pol, to bo najbolj pomembno, ker se večje ali več mašin, tako skoraj da ne rabimo. Prej bom še vmej sem tole pojedel, pa mlačko pes, mislim celo, da skoraj neč jedel, ne mi plešati. Tako da ja. Kako ste vi čet, napišite, kako ste se imeli danes na to prelepo soboto, jaz sem danes bil, posod stari moj, bil sem, boga je pol, kje nisem bil. Bil je prav banger. Na kjeri mapi igramo? Na La Coronelli, zelo glih kar štartujem farming, tako da bomo začeli, pa še volanček si bom napravil vmes, ko vi pišete, Robi, kje si, servus, jaz sem super, kako si ti, kako smo preživeli to lepo soboto. Ej, glih sem razmišljal, YouTube sem spet videl, da je šutno mi, da je glih oglasena bil, pa sem bil tak, jo, zelo, sam čakal sem, da bo Robi napisal ena od ena oglasi. Očitno si glih malo prepozno prišel, tako da ti jih ni dalo razen dobro tistih na začetku, če jih tisto še vse en vrže. Benga. Če bolo sedel, no, pri nas smo krompir, samo jaz nisem bil zravno. Unlucky. Evo ga. Jaz sem danes posnel ene par banger slik, stari, banger, vi sploh ne vete. Malo pridejo na Instagram, tako da to me hitro pofollowite, če me še niste, linki so vse v opisu, pa Brasquad merch Instagram pride tudi gor,
pa na spletno stran bomo dali par teh slikic, ker so bolane. Tako da to bo kar banger. Evo, volanček kup pripravljen. Jaz tudi sadil krompir, fajn. Jaz na srečo ga nisem rabil, ker me ni bilo doma, takrat ko so to pri nas delali. S kom igram danes, bomo verjetno igrali z Wiseglom, ker ga že vidim v kolu, mogoče se nam pridruži še Pero. In tako naprej. Danes je La Coronela, čekaj, zdaj moram pa jaz v svoj streaming urnik pogledati, če je danes že giftanje memberstev. E, danes smo 13.4. Ne, naslednji teden so gifti memberstev, tako da tisti, ko jih nimate trenutno, naslednji teden obvezno biti tukaj. Dobite mogoče od mene free gift. To je kar fajn. Takole. Vodo je čebr od čebr, pošteno, Franci. Bi ti rekel, ej, to si si izmislil, ampak dobro. Kateri Pero? Ja, Pero ožira, ne? Edino, kar nisem uspel ta teden updatati, so top donatori. To pa res ne. Ostalo sem pa po večini, mi je kar ratalo, stari svašta. Sem videl pin, Jakob, give me one second. Takole. Lučke na miški naštimamo. Tako da bo vse tako se šikam. Daj za tudi pin tvoj najdem. Bam, bam. Vse imamo uštimano. Čet, gremo do prvih 100 lajkov, zdaj je hitro preden. Začnemo na Orng. Zato da se lahko pol farmingu malo bolj posvetimo, pa zato da poslušamo prve joške še pred tem. Kje si Andrej, pozdravljen. Kje si Tjason? Ali Tjanson? Evo Robija. Muzika dela. Zdaj me pa zanima, kako bo transition naredilo. Ka pa tist, ko je dobil članstvo, Jakoba, ga ne bo pokazalo. What? Kje je moj efekt, bro? A ni ponavadi pokazalo dveh? Wow, kjer scam. Čak da spremenim efekt. Drugač, Jakob, hvala Robi za gift, pa Jakob, pozdravljam na zadnji Demerse. To je pa scam. Streamlabs me je scamal. Vedno je bilo tak, da ko je nekdo giftu, je prvo pokazalo ono da bla bla has gifted, pa pol bla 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 se pridružil kot member. Ampak ne, ne, zdaj pa ne. Alertbox, members, variations, ok, jaz bom to zdaj disable, save settings. Dobar, bomo naslednji, ko bo, bomo videli, če zdaj to prav dela, ker me res zanima, zakaj to ne dela. Vsak ne klikne, da bodo joške, tako je. Let me introduce myself, hello. Kje se donira, Franc, dol v opisu imaš prvi link, pa drugi link, tretji link je pa za članstva, če se ne motim. Prvi trije linki so, vsi delajo. Vsi. Za ko spet? A je tudi YouTube? Zdaj sem preskočil, se vam oglasi chat, ker sem videl slučajno. Hvala lepa, prosim. To je nevjerojatno. Lega, Robi, tako je še z enim. Ja, to pa že. To muziko sem jaz mislil imeti, ker je ono bil intro. To je pa zdaj to. A veš, kaj je fora? Pa ne vem, kako bi to naredil. Včasih je bilo tako, da tisko je giftu, se je najpred njega pokazalo, pa potem tisko je ratu member. Zdaj pa pokaže sam tistega, ko je member, a ne? Digač, hvala ti, Robi, gremo si srčka chat. Ker hotel sem narediti tako, da bi bilo prvi del tisto, ko je giftal, pa potem, da je transition, ker je ponavadi bil takoj en za drugim alert, da bi bil v tale, ker potem je transition tak sik pride. Ampak da, vse ni važno. Ej, merch, imate na linku v opisu. Botcraft ga bo hit zmanjkalo, tako da kjeri še nimate Botcraft majce, hitro si jih dobite. Ostalega pa tudi, kura, sej to gre, to kar hitro gre, ne, to mi ne folgamo stokat. Bam, bam, bam. Custom Village, nice. Dio, vse to ne gre, da bi si lahko zbiral, kjer mu delaš, veš, te gifte, to ne gre tak.
Dobro, bomo pač imeli zdaj sam tak, ne vem, kje bi drugačno nastavil, da bi pokazal še Robi je gifto, to je to. Sicer mislim, da itak piše v chatu, tak na veliko, tak da vse to. Big Bad v teoriji je najmočnejši traktor, tole ni bil multiplayera, ne? Mora biti ven. Kaj sem že šel v farminga, ampak nisem šel v multiča. Teda gremo v multi, create, save game 19, with all the mods, španska vas. Jej! A si že na Botcraftu, ki je delal bazo od 20. epizode? Ne, jutr bomo delali naprej. Zato sem tudi naredil stream premiero in vse. Ja, zdaj bom pa jaz jedel. Medtem vas pa bodo zabavali naši trije gospodini v chatu. Prosim. Ja. Prosim? Danes ne prehajati na Botcraft. Ne prehajati na Botcraft. Zakaj? What's happening? Legamo cel server in rabimo all the resources we can get. Ja. Ok. Ej, by the way. Zna biti, da se boš glitchil dol z mape in samo umrl v vojdu, če priješ zdaj gor. Ja. Ok, ej, a mi da sem screen share, nekaj da vam pokažem za better chunk loadinge, ko ste na serverju. Čekaj, okay, dejem samo minuto, 20. Bo okay. Share, Ej, žel, pa mi le danes ni treba kupiti memberstva, ne? Kaj? In pa mi le danes ni treba kupiti memberstva. Ker bi ga pa res kupil, glih, če ti ga ne bi dobil. Jo! A res? Ja. Ok. Hvala ti, Janco. Jerry, kaj za better chunk loading? Vse imate irise, ano? Mislim, da ja. Pejdu video settinge. Dva iris, ja. Pejdu video settinge. Video settings, yes. O, ti nimaš irisa, pot je ne znam pomagat, pot pač. Nimam irisa. Nalož si. Čekaj, bom jaz še, ne? A ti si tudi na Botcraftu? Ja. Pač delamo bumbu in... Kaj, jaz se prijem. Čekaj, sam skonda. Ne, zoli. Screen. Very well. Oh, what the hell, second prison, ok. Kiriva, ok. Pa gledaj, kako pametno zdaj vklapljati screen share, kad to delamo. Ok, greš v performance. Chunk update threads, krenkaš do konca. Yeah. In to je to. Zdaj ti vseh 24 threadov CPU-ja dela za to, da ti bo bolj zrenderalo chunke in dejansko ponuca server side, ker server side je drugač. Samo legu, pa bil je na 10% uporabe, ni šel več. Zdaj bo pa načeloma ti boš delal. Ok, good. Yes. Ja, isto ti, tisti, ko se na irisih to deluje. Ok, Pero je že zahteva, da bi se pridružil igri, v tem, ko ga jaz ignoriram. Jaz prijem tako 10 minut mi del. Gli si doma. Ubajte doma. Težka situacija tle. Težka situacija, to pa ni lepo. Mhm. Ja, če vas jih gledam. Spomni, če ga si te šopi, kaj nekaj gledam. Ej, teta Vajzdl, pridite do farmere. Ja, kuj. Dobar dan. No response, dobro. Kje si Moka, pozdravljam. Franc, pa to zdaj malo smo tek pogledali, kaj počenjajo ostali, zakaj mi server legajo, ne. Zdaj gremo pa v farming, evo. Danes nadaljujemo z delom v gozdu. Tule imamo strica Jenca, ki ga bom malo prestavil. Drugače to na vredu. Požgemo mašine, Marija, vse je brez dizla. Ti tudi, že skoraj brez dizelice. Ni še tako hudo, ampak ajde. Kar naj se laufa, požgemo še jenca. Takle, da ga kaj ču. Imate še Tesla? Seveda rado. Ej, da neš mislil. Tesla je ena izmed bolj uporabnih zadevic na farmi. Hočeš ali nočeš, res. Ker vsi ostali avti, ki smo jih probali, so bili jajce, niti nisi mogel nič gor priključiti. S Tesla lahko traktorske priključke vlečeš. Kje si, Pero? Pozdravljen. Dejo mi to všteklat. Tako, Jens je pripravljen.
Zdaj pa še jaz, malo... O, servus, zdaj te čujem, evo. Zdaj pa še jaz malo po workoutam, evo. 8-1, 15 metrov, umar, jaz sem se zakalkuliral. To pa ni bilo na polovici čet, to še bi mogel dati na pol, da bi še le do tretjin prišel. Kar bi skoraj lahko naredil, gledam to, da 15 metrov te tole ne bo ne tegno. Ja, ven mi je pluno, lega. Marija. Tako. Evo, 8 kol, to bo pa šlo, to bo pa šlo, evo, Jens bo lepo to pograbil in to je to. 1000 modov, jaz imam tek nekaj 300. Evo, Jens, začni! Ne, ne, Franc, oziroma no, trenutno še ima, ne bom dolgo, brez krvi. Koliko je kaj danes? 11.4, 12, chat, Augenmas se je izboljšal od prejšnje epizode, ko smo gledali nalaganje drvi, tako da jaz bi bil zelo ponosen. Oziroma, sem zelo ponosen. Simon, jaz sem super. Jaz je Denis, pozdravljen. Ja, tole je bilo pa nepametno. 14 pa 8, jaz bom še tisto napovdal. Tako ali tek je vse eno, ali ima kako razliko. A če preveč žagam, se mi žagovna že tu ponocuje in pol je manj... manj narobe pride v jenca. Hello. Ko pa ti se saš? Ne, kaj? Ko pa se sam? Tako nekaj se... Ko bi nekaj se sal, ali pa dihaš v majk. Ja, ne, pozabil sem se nazaj vklopiti. Nice. Ok. Koliko modo imate na Botcraft Legacy-u? Tako je ne 10 vse skupaj. Modo imamo ene 10, nekaj takega. Ja, pa nekaj še nekaj se spodobno. Ja, data packo je ful več. Prav modo, modo je pa manj kot 10. Evo, reklama ena. Po dobro zdržala je 20 minut, mislim 18 minut, a ni to ok? 12-3, 11-1. Yeah. Ni to tako dober, ni to tako. Ajde, Jens, vidiš, kar je nad 12 metrov, kar je nad 11 pa pol. To Jens kar ne zagrob. Da smo pa mi Jensa dobro. Mislim, da je na Jens. Ne, oh, ne, enega moda ima. Kjer ga? Kjer ga? Zanj smo jih updatala, kar večino, veš. Zato da perala zram pošlo. Ček, znači tebe ni bilo, ne, kot ko si nekaj bil. Yes. Tako. Naslednji teden giftamo mode, ja. Memberje. Teda vsi, ko bote želeli postati memberi, bote naslednji teden na streamu. Manual refueling je unavailable for some reason. A imaš update na ga? Ja, sam bi pol pa kupim ga mogel updatet samo. Ker lahko pol, da ga jaz nijem, sem pol ga pero tudi nima, ker pero je zelo bil noter, pa bi normalno delalo. Jaz sem to čul. Jaz si ga nisem dobro specifično update-a. No, jaz sem ga, skor zihar. Ker vem, da smo prejšnjic vsega boga update-ali. Poglej, če ga lahko. Da, se pogledam, moram. Ne moraš. No, lahko ga pravim še enkrat, da bo update-a. Lahko ti pa pošljam ga, če češ. I would appreciate that. Dobro. Manual refuel si rekel. Yes. Kje si sad ti, Jakob? Jerry, pisao mi je na življenu. Jo. A veš kaj pa je situacija, da... Jenca je treba predstaviti. Ja, dobra. Prvi zelo šele stopim na volan po pedalke. Tega na cilju, nadaljuj. Koliko zamujaš? Žigi? Ne, 20 minut, ampak nič posebnega. 20 minut je kožno. Je 20 minut, je že strip. Ti nisi bil počen, pa nisi začel še par njega čisto povedi. Da, zavimo se tu v podrobnostih. Ne, se ni vaš. To so zelo specifične podrobnosti, to so irrelevant. Niso signifikantne, bi rekel. Če verjameš. Ne, naš profesor.
Omega, gledaj, daj spustu kak njega zelenega odpada za sabo. Bom probu kluki. Znači pa kje si ti? Ja, zmanjkalo memberstvo, bo treba spet tako subnatika počakat nekdo, da bo giftu. Dejansko sem še razmišljal, da ga mu tam skupim, in pa sem lih do pin in bro... Boga pa lahko kluki giftaš, evo. Ja, kot da lahko zberem, ko mu ga giftam. Ne, se pač lahko probaš. Ja, okej. Okay. Vidio sem tak frenda v chatu, tako da vama mogoče bi delala, ali ki da vem. Ne, eno, samo, ja ne, samo giftaš lahko samo golde, to je brez. Če prosim, ti si tak zeskos na goldih že, ne? Yes, sir. Kako dolgo bo stream to? Po 11 nekaj takega? Če je samo še malo do 200 lajkov? 200? What? 100? Prve joške. How do I do this? How to do this? How to kaj? How to donirati članstvo, podariti članstvo. Član moraš biti? Jak? Ti ga. Pol pa, I don't know. A veš kje imaš, a veš tam ko imaš money, tam ko, isto ko bi super chatal. V chatu. Ja, da će bi, okay. Pač isti gumpe za vse, kar je malo kruh, ampak dobro. Kuk si star? 20. 1.67. Jerry pa Botcraft se najjača. Hvala. Drgač, to je Botcraft Legacy merch. Nerealen. Ne sem glih dan okay. Zdelil. Evo. Lekor! Taka čast, fantje! A si tam kliknu, koliko mu boš podarival? Ne, frendo. Pa kaj sem ti rekel? Kluki ga bo dobil, lej, videl sta frenda v chatu. Kluki bo dobil, on vada sta šleperja, ali Kluki ni, ne vem, sorry, če sem te obtožil Kluki, da si šleper, pa si mogoče da imel svoje članstvo, ne vem. Ampak, lej, le to! A si naro, jaz sem to vedel, voho sem na vodi, stari. To je ta na YouTube, 10, 7, 12, neki, 12, 6, 7. Čestitke Kluki, hvala Jakob za giftan članstvo in pozdravljam Kluki nazaj. Vidim s Klukijem sta zdaj že neke serious značke, ti ima že redstone, on ima... Ja. Kluki ima zdaj še ono 3 mesečno, če se ne motim. Če neke org značke sta že zrekala. Dejansko? V tem času, tak da. Pa pa main crown guns, nekaj stavlja. Ja, i tako. Ne moreš, pri Simon. Ajde, on zvanje kamen. A, prijem gar tukaj. Evo. A, nisi že gor? Četvrti mesec? Ne, prijem gor, kaj gor. Aja, caj se šlepaš, pošteno, pošteno. Tako ti te dobro gledališ. Prijem, kaj gor. Ej, ali ti dal prosim manegera? Kaj, če špilam zran, a če ja... Če špilaš zran, pa lahko priješ, samo da priješ tako, ali boš rabil... Čekaj, farmer i to boš rabil vsaj kam emerald memberstvo. Ne vem, ima emerald memberstvo ali ima diamond memberstvo farmeri kolo. Emerald vem, da ima... Friends room 1, diamond mislim, da ima pa farmere, a ne? Yes. Diamond Fortfire. Tam imaš nekaj. Sem res, zdaj ti jih čapi, kam imaš tak dober Augen mas, jaz sem pa jih dal. V moj Augen mas zadnje dva streama je pa bil porazen, sem to dal še vedel. I wasn't there. Ja, mislim zadnje dva, danes plus zadnje, že danes tukaj nisem imel nekega baš Augen masa. Dobar večer, tudi tebe, nekam si bil tih prve 10 minut. Ja... Nekaj šteka. A, nesele. 9 pa 6, pa kto bari snijal ga nas? Ja, tole je mir, kaj ne? Ja, ne, meni je vse skrat bliž igal. Ej, naj se vidi čet, sprejniki in tem zadevami, tule kregat. Adres, kak se temu reče, kličite se po imenih, ki jih imate na YouTube. Razen, če kdo želi drugače, pa napiše.
Če bi dobil milijon, kaj bi z njim naredil? Investiral bi ga zagotovo. Iskreno... Po mojem bi si ga. Ja ne, malo bi mogel razmišljati prvo, veš kak je zavarovanjem, onim tretjem, ker če je to pol prevelik strošek, pol ne. Ja dobro, vse pa sad pa tudi ne vem koliko ima kaj, ne vem koliko se zadeva. 10, 7, 12, koliko? 12, 7, no ni, en meter, a ogen ima za asfalo. Ajde, Arteona bi si mogoče prvošil, pa kako tako, pa ne vem, če bi ful zapravil, ne bi, brez veze investiril bi. V končni fazi ne bi imel likvidnega, 1 milijona zagotovo ne. Ja, ali bi pa pol investiril, pol pa ne vem, si bil na nek račun. Pa to je isto sraje, investiraš, če ti neke malo bolj sklade taj bit, ali pa neke stoke, ko niso volatile, ko ni zato Bitcoin varianta. Ja, neke sharese, delnice. Tako, pol je to boljš ko varčevanje. Kura, zdaj sem še slab štole vrezu. Kura, jenca, zdaj jaz toliko... Karkol bom rekel, kjerokol besedo bom uporabil, bo inappropriate se slišala, ampak mučim bom rekel, no, da ne folgam let. Ne folgam let. A ti ga cele drva ne prodaješ? Ne glih cele, tudi ga sem zžogil na 13 metrov, vse gre. Okay. 7, 2, 8, 4, tam je že bolj všeč, to je že boljši augmas. Kje si Liam Max Zlak, pozdravljam. Kako ali kdaj? Dobro pitanje. Raž bi vedel kdaj. Zaradi tega, ker če bi vedel kak, bi se hiper probil izogibati tiste stvari, ja veš. In pa bilo tak, ne. A veš, kaj bi bil, ful bi bil poživčen kadarkoli bi to delal, kaj pol ne bi vedel. Recimo, umreš, ko voziš avto, ne, še bo to jutro ali čez 30 let. To je bila zdaj taka huda, hud primer, ne. Medtem, ko če veš kdaj, pač ti delaš sve normalno. Veš se pravilno pripraviti, a veš. Dobro, red. Ja, ker imam pa tako premoženje, da stari... Pa si lov, da boš umoril pač 60 ali pa 50, kaj boš pa že imel neko premoženje. Dobro, to je drugo. Pa ga štega nam, pa še ide. Ja, ampak ja, ja, sej zastop, kaj si mislil. Jaz bom zdaj malo pijalo tole. Hvala, Liam. Seveda, ena je tudi najeta. A, jaz peljem tudi fengar? Lahko, lahko. Stop. Seveda. Sej... Stop volano. Tak, jaz sem pozabil volan prštine. Pa ne, reklame, kje si Hypex, pozdravljen. A, ne, trije oglasi, YouTube je smrtljiv s tem oglasi, jaz čist trijem. Glih dan sem gledal video od Mr. Who's the Boss, če poznate, en američan, ali kanadic. On je pa UK. O, res? Mhm. Sam res, točno, ja. Ne vem, tak Canadian mi bolj zgleda, nikaj ni čisto US. Jaz sem na pro UK, ampak... Se glih za to? Živi pa v Great Britain. Ok. Dobro, njegov video sem gledal, kak je kritiziral subscription servise. Se čist strinjam, stari. Tole izdela malo belijo, ko sem natipkovan. Pa se si priklop volan, se ne vodi tak. Klop si volan, umiruj, to je to. V Italiji, možno, ja, se je bolj tak, bi rekel, da je skje druge, da ni UK born. Ja, kaj pomeni izgubil eno leto življenja? Ne, ne mi s temi ali bi raje, to bi lahko naredil en video ali pa tak kviz taj bit, veš. Zakaj ne kupiš prkolca za delat sekance? A obstaja poseben prkolca za to, ker jaz recimo ne poznam? Jaz sam pač poznam, da lej... Ja, sem pravil, ali, na začetku. Kjera? Hajcomate, kaj že. Ta malo prkolca, to smo ne ostali, a veš. A oni mali hajcomate, pa dobro... Ja, mislim, se obstaja še tudi malo večji hajcomat, mi smo imeli čist najmanjšega, obstaja še en tudi srednji. Sam pač čist več lahko... A, tale vidim, kaj misliš, tale imaš 16 kubično prekoljco in lahko pol skipa.
Ma meni je bolj všeč, da je tekle direktno, ker 16 kubikov ni neč, le tule smo 19 kubikov nabasali kuneč. Tak da, jenc je močnejši, več hlodo naenkrat lahko obdeluje naenkrat. Hitrej mulča, bolje zanesljiv. Ne rabiš dodatnega traktorja, a veš, če bi imel še neki tati prkoljca type mulčer, bi rabili še en traktor imeti samo zato, da bi gnal, kar da, ne? Da, kaj si rekel, Pero, stvari? Kaj da vem, pomešam. A, nimaš? O, pardon. Seveda. Pred, kam pa greš, kluki? Did I miss something? Lijam, jaz sem super. Promote, evo. Zdaj je še en gamer. Kje pa si ti, če smem prašat, kluki? The hell you doing? Augenmas, 11-2, 12-3, tam je že všeč. Ni še čist, ampak le. Bolje išto nego ništa. Kje si, Davidus, pozdravljen. Kog cajta bo stream? Dovolj, brez skrbi. Če lahko kluki prišel domu iz nekire VKJ, kjer je trenutno, pol bo dovolj dojega stream. I točno to počnem rado. Moj favorite activity na ometu. Ker tam je res perspektivna scena za to počet. Ja, res. Zanj si bil čile rukorbe pa na ometu. Je ene zlogaca najdu. To je res. Veš, za to rado greš v, ne vem, gostilno, pa to, take zdeve, ne pa... Dobiski pa to, Kje dobiš glasbo med timelapsih? Jaz se dobim na Epidemic Sound, to je plačljiva platforma, kjer imam ogromno ene muzike, ker sem se no copyright soundov tatih čist navadnih na valču. YouTube audio knjižnica pa nima dovolj velike zbirke, da bi mi bila všeč. Tako da sem dal tek 130 evrov na leto, zato da imam zdaj boljše soundfile. In muzike in vse. What happened? Dead zone. Ja, zdaj ti tva, zdaj Dead Zone, zdaj jaz ne morem tule, lej, nijam drev podrtih, ne? Ja, no, dej počakaj, 2 sekundi, da si Dead Zone, nešto imam tako nekaj. Kje si Slot 3, pozdravljen? Mulči play, ja. Braš Jakoba, če vjutra, kaj svojemo Discord, ti imaš svoj Discord? Jaz nisem mod. Ja, yeah. I does, I know. Ja, sem tak hater, se, jaz še tamljevih, pa svazovih Discorda, pa tega ne spremljam, no. Vitek so skos vsi permijen to niti. 10, 13, pa pol. Jaz ga ne sem če kaj urgent socialci za sve. Kaj je to urban, ampak dobro se striljam, gremo pozlušat. A veš kak je? Včasih, ko sem delal jaz te gaming videe na začetku, so bile vse, pač no copyright, soundi so vsi taki zelo generic, zelo podobni in lahko dobiš kvalitetne muzike, vse so kvalitetne, ampak vse so take bolj elektronik varianta, gaming, a ne, kao. Jaz pa zdaj, polko pa malo, ne vem, izboljšaš mogoče kvaliteto video in vsega, veš, pa probaš malo, polugotoviš, da je tematska muzika zelo, zelo pomembna. To pomeni, da če jaz imam neko farming vlog, ne morem zdaj tuc nabijat noter, ampak rabim neki tak country bolj muziko, ne? Ko pa smo plačali? Po pravilo? I guess so. A ne, rabiš malo bolj country type zadevo. Recimo, če... Kaj pa vem? Kaj sem kaj na zadnje delu? A ja, naprimer, ko imaš, ko smo skrivalnice editali. Ko smo skrivalnice editali, ali pa tudi komenda vlog, skrivalnice sem mislila neke no copyrighte tudi porablo. Je bilo treba neko tako napeto muziko porabiti in tam pač potem dobiš dosti več
možnosti, dosta več robe, a neki, kar lahko predvajaš. Vredo je pa ta platforma sem zaradi tega, ker tudi polko, tudi če enkrat prekličeš na ročnino, ti za nazaj vseh videov ne skopirajta. Samo za naprej, če bi. Ker ima nekaj integrirano, da pogleda, ok, ti si preklical recimo Maja na ročnino, video je bil objavljen takrat pa takrat, aha, takrat si še imel dobro. Jakob, kak si to sred vsega puš, pa ti si. Če mi ni hotel drgajč, res, prav trudil sem se, da bi ga nazaj, pa ni šla. Trebil si si ti, nekaj klinc. Ja, Jerry. Ja, ne ti meni, joj, Jerry, joj, Jakob. Da, te upšteno. To je nur skill iz Jone. Kva si rekel, nur skill iz Jone? Ja. Okay. Kje si Nec, kje si Matej, pozdravljen. Pozdravljena. Stagljajac, like, dobro spet joške, tako je, gremo do 200, tako je. Za nove, kje si pozdravljaj, ko pozdravljen. Evo mene. Dan sem šel lega na Visto spet veleje snimati, neki, neko frcoje se drlo za mene. Čeri, čeri! Ajman? Ja. A si se ostavil za stikca? Ne. Ti nisem se niti obrnul, dvignul sem roko in sem šel naprej. Pa odaj, pozdravim. Ker nisem niti vedel, iz kje dahek se derajo. Ne, Liam, tomo pa poleti bomo imeli eno... Oh, fuck. To ni vredo. Poleti bomo lahko naredimo donation goal za sklece in bom se spet malo potrudil, a? Kaj pravite? Ja, poleti je. Tako blizu, tako daleč. Je že tu, ampak tako daleč, ja. Edin problem bo, ker zelo sem ful razmišljal, ne vem s kom smo se že pogovarjali, mogoče s Korpom. Sem se pogovarjal, lega, jaz maja, junija itak ne bi streamil v nedeljah, ker bom imel izpite in ne bom imel časa. Po sem razmišljal, stari moj, maja se mi pa ob nedeljah tudi ne splača streamati sploh ob taki uri, zaradi tega, ker kdo bo maja pri 25 stopinjah ob 5 popovdne v bajti gledal podcast? Ob 5? No bej. A veš, ajde ob 8, nedelja, ja. Veš, vse se morajo spraviti, lepo zvečer, preden se lepo vmes kaj za šolo pripraviš, recimo, spakiraš to, pa pogledaš vmes stream, pa take zadeve, a ne, to še gre. A jutri je spet ob 5 stream? Ja, seveda, kaj pol jaz ne morem, kaj sneje, ne. Da, da. Če bi hotel, me pol ni. Ej, German reka, kakšen reakšen na Vintajn prank. Ne vem, jaz nisem nič videl, sem da je vse, sve ni bil niti to prank. To bilo resno. To bilo resno. To bilo resno. Ja. Drugač pa ne, sam popravil. Jerry, da ti prvi prank na Woodcraftu. Vse, drugač je, ne, vse to... To ne smem zdaj tu govoriti, to je vse... It's all part of a plan. Okay. Neč nisem opazil, da bi kaj komentiral, da je kaj posnel, pa da še pač ni prišlo gor, ne? Ampak sam videl sem, da je prav. And said nothing. Jutri bo po mojem kar v petih. Sam meni je škoda, v petih stari jutri bo tudi 15 stopin, pa ko bom zdaj streamil, ko bomo na čast. Kaj pa če skansleš stream? Ma ni to pol urejo, ker pol botcrafta ne bo full časa. Prvo je, ker v sobotah ostane farmika, ne? Ja, lahko da pa menjavaš, a ne farming pa botcraft. Ni to tako okej, okay, pol moram, pol bi mogel kaj memberski stream, moram pol skanceliti. Prvo, ni v redu. Koliko je stal kamion? Kjer kamion? Tale Jens! Najel sem ga za 30 jurjev. Drak je bil ko aleluja. 8. Kako je lahko to 14 metrov? No way. Ne, res no way, what the hell. Vidi, please don't do that, this will get more. Ti nimaš daily upload, ima daily stream. Pa dobro, ne, sve sem čez vikend. Sem vam vikend streame, sve čez logično. Pa imam pa pondelk, sve, jaz imam tek strečaš pondelk, sobota, nedelja, pondelk. Vsak dan je na upload, ta pol četrtek vmes. Tek, če gledaš iz daily stališča, to vsak dan je na upload, 3 dni zapored. Oj, me! Bravo, Jerry.
prosim, hvala. Pa kar da, jaz sam pač tole šopam, se on bo že si zapomnil pol. On vse ostane noter, brzke bi. Se Valtra tudi znala zdaj, da biti polna v šusu. Aba ne, 10 jurjev bo metil. Več ne. Kaj tudi nisem zmetil še tako stvari. Ni še bilo toliko robe, sej beg vlah je spela, da ti mi skozi delaš dreve prepravljaš. Koliko boš fenda nazaj pripelo? Učeš. Zakr. Rediš mob farbo, po. Okay. Dobar si Matej, očitno odlično, jaz tudi. Sem tudi super. Vsakeč, ko poslušamo fenda zamenjati prvi prc, mi obrne celo kubiko. A veš, kam sem stavljeno pomagal? Ja, neki manjši setting imaš na robu. Ja, jaz sem še sam gledal, pa moram najti kje setting. Ajde, hlod, pet na ter, pa ne kompliciraj. Vem, da ima en dzigalo, ampak bi se ful bolj zajeb, ne. Hecao bi se ful bolj. Vem, če bi sploh lahko zelo enca predstavljal, ker imate tele dol stopper spušene. Jaz sebe, tega ni treba Jerry premočen pa tovrnjak skor skipno, ja, se res, ja ne malo sem ga dobliži. Več ga odučim. Ne lijam, jaz imam rdeče lase, odkar sem bil star 3, prej sem bil plešast. Pa ne, pa nisi 3 leta plešast. Ja, tak dve, 3 leta menda. Smam s 3. rojstnega dneva sliku, ko sem je tako tu, pa nekaj glasek. Tega, pa se sploh ne spane, ker bi tamal. O, F3 ni lažje, veš, da je lažje, da jaz tule lepo z roko, ne, tršutnem. Veš, kakaj zajebancija je z... Oh, no, jaz se upravičujem, Jerry bo pokril kost tega lepo pravila. O, majko! Ups. Alej, se smo zdone dobili 43 jurjev. Kako? Pero, šta radiš? Neč ne radim. Bro, dovolj smo hodin 40 jurje, od kje? Sold vehicles. Por kje? Kas pa proda, če lahko prašam? Kjero pri kolca? Ej, ni važno. Zelo važno je, fant. Pomeno vseeno. Kjera šlo loader? Ja, ja, čakaj, ko? Kaj nam pomanjka? Kaj spredal lega? As za... Ne. Je v tam li vas. 99 euro smo šli v minus za new vehicle, pa 155 v plus. Ne, res, kaj si prodal, pero? Ajmo! Kajce sem prodal. Ja, kaj kjero? Ampak kredit si upošteval, ali? Nijam ga. Pok, moram jaz prijeti samo. Ne, se pojma, da nimam ta pravih pekov smo naloženi. Nič nimaš naloženja. Imamo vse novo. Vse novo. Chondir ali New Holland? Ja Chondira ne poznam, te da bom kar New Holland. Zbrav. Kdo pa Chondir? Če si sposoben, pa imaš joystice... joystike. Aj, to pa nekaj druga, jaz pa nijem joystike, jaz pa to delam z miške in tipkovnico. Oš, to pa pa nekaj druga. Čekaj, a smo zdaj ugotovili, katera pa koncev predvoj mene? Ne. Vse bomo ugotovila čez en teden, ko bom ok... To bo kaj manjkalo. To bo nekaj manjkalo, bomo rekli. Kje pa imaš uno pre kolico, ko bo pa Vajzel kriv, da je zgubil? Ja, itak, tako predvoj. Če boš daj kriv, da skaj zgubil, mi je verjetno pero prodal. Ah, ja. A ni kredita zdaj zvonko, je zelo smo kar v redu. Aha, ni kredita. Kako bi drav mlet z roko, da jenso, pa with guns bro, with guns. O?
Yeah, I got two guns and I'll use guns to fill up the yint. Alright, and ban Odigia. Mogoče, I don't know. Jerry, a ti slučajno sekaš drevesa, ki skrbijo za to, da ti lahko dihaš v farmingu? Ja, točno to. Nice. Točno ta drevesa žaga. Let's go. In ni mi žal, ker zdaj je jar profit. Se bomo posadili nova, pa bomo žagali čez dve leti opet. Sam alge bomo nekje imali, ali pa je. To. Veš, koliko je rek tule, to imamo mi vse iz alg dobimo, ne? Ja, alge v rekah, v tekoči vadi. Ne, ja, pa valjda kakšen mah tudi, ne? Jo, pa prave, veš, koliko je trave. Ja, trava imate tudi tam. Seveda. Ja. Pa valjda, da imate kredita. Pa pa ni šans, da imate kredit, če imate travo tam. Predober income source, da bi se rabil zakreditirati, ne? Pozdravljen Rok, servus. Zari, pa streamo. Ja. Zari, pa streamo, da jim moram nekaj povedati. Tako da smejo se boš. A, te lahko mislim, pa mi povej zdaj? Je kar dolga zgodba. Pa imam tudi en posnetek dolg, tako da... Ok. A tisto, kaj si kaj... Oti zdaj povem, zakaj se okvirno gre. Ok, izvoli. Jo. Ok. Kjera pa? Aha, okej. Okay. Ne poznam, ampak... Po imenu bi že sklepil, no. Zamisl. Ja, exactly. Asinar. Crazy. Jaz sem pa danes banger nove slike naredil z... Zakaj imamo 600 jurjev? Sam res, hvala če, da ste me spomnali. Kaj da hel? Kdo je vzel kredit? Ne, zdaj le si vključen. Sorry, jaz sem bil internet v skam. Vidite, če tako pa Jerry krade dna, ker reče, da je bil nek kredit, imeli smo 6 jurjev, puf, pa si javno že bil 300. Pogrovil sem od Jerryja davčno pa kreditno, pa smo šli. Hotel sem vse zapravo za pišance, ampak pač je Jerry gotovo. Zdaj bo pa piščanci lačni, če rekaš pa zdaj rekel. 80 treba puni. Če bodo piščanci lačni, jih bo treba v klancu pelati, kar pomeni, da bo več hrane za mene. A lahko kar naročim par filejev. Da, če že to, da izame dva pečena piščanca. Cela? Mislim, da imam tukaj sem navaden. 20 pečenih, vsazga na... Tako, na dva dni bi dva piščanca. To gre. Pa je da bo kačet stavljati, tam je piščanca, kako češ. To je drug piščanca. Pa za mene ni. Ja, jaz še nimam študentski bonov. Sveš me naslednje leto. Naslednje leto gre, pa časne gupačeta. To vidiš. Naslednje leto imaš lepo v fitness, gladko in... polo bokačeta. Exact. Standardna rutina. Pa še... Jerry, posem jaz tega...
Se to tim pol več pojede, sem tudi ga vprašal malo v njih, te drugih, ki so... Na GGS-u, no, z nama govoril. A ja, o teh, in kaj je rekel? Ja. O, sem te mute, lahko goriš. Sorry, čet, zelo se s Tomom eno resno debato mama, se opravičujem, da nič ne slišite. Rok, hvala ti za gift na memberstvo, Riko. Dobrodošel med membere, gremo si srčke v chat za Rikota, oziroma za Roka in welcome za Rikota, tako moram reči, evo. Drugeč pa ja, Tom, sej, moram, zdaj ta teden moram nujno si reči, kakva je situacija, da se zmenimo naprej. Ej, to je to. Ja, ja, čist legit, mislim, ja, razumem tvoj koncern. No, jaz ti lahko transparentno povem, kakaj je situacija. So far, they seem okay. Čeprav, tudi... Ej, kje si Rok, hvala ti za 10 euro, gremo si srčke oči, ja sem prišel malo pogledat se, daj poletim naprej. Ej, sorry, ker sem tako unmutan, sem takrat, ko bilo neki donate ali pa member gifta. Gremo si srčke oči za Roka, ampak no, da smo s Tamljem res zapadli v ovih debat, ampak vidim, da to negativno vpliva na performance strenja, bomo pol imela, ja. Tako. Ampak, ja, zdaj si unmutan. Lahko se še pogovarjam, a sam te dema so v takih temah, ki so primerne za na stream direkt. Okej.
Torej, če ti jaz predlagano vzamemo kredit... Ne, a veš kaj pa se lahko res pogovarjamo tamli. Tak, transparentno, ker to pa nekaj takega. Predlog, da bi v prodajo... A, čekaj, zdaj, alert. Brez kot NFT, ne sve. Ej, hvala ti še, pa, hvala ti še enkrat. Mislim, da stvaraš NFT, bi mogoče še šlo sam. A dejansko? Ja, mislim, da je. Zadnje, ki sem gledal, je bilo tako. Ogromno, ogromno ljudi je... Dobro, ne bom rekel spet ogromno, ogromno, ampak... Dajmo reči, da dovoljšne število ljudi in tudi po videnem na GGS-u je me vprašalo in predlagalo, da bi v line-up... Ne ti dames! Kirsti kral. Da bi dodali manjše številke v ponudbo. Aja, to je pa še menjši rekel. Yes. How, kakšno je tvoje stališče do tega? Čet, med tem lahko seveda tudi se pridružite debati, poveste svoje mnenje. Poveste, kaj se vam zdi, a bi to bilo za vas v redu, a se vam zdi brez veze. A bi rabili manjše številke, ne vem, če gledate, kjer ste rejši korate za... Jaz sem dvojno stališče do tega. Ja. Iskreno, sorry, ko sem te prekinal, ampak... Ja, ne, ti vem, da imaš dvojno stališče, ker you have to store this shit. Ne, sploh ni zaradi tega, ampak... Ideja je super, definitivno okay. Je dobra, ker pač... Veliko trok je starih od 7 do 9. Ja. Yeah. Naši XS majice so se pa perfektno prilegajo 10 letnikom. Ja, tudi ne, še 10. Odviso spet 12. Od... 12, dejansko 12. Ja. Moja sestrična je 10 stara, pa je XS tako oversized, da ni šans. Koliko so stari v petom razredu? 10. Ja, no, tam nekje. Moja sestrična v petem razredu, pa ima XS majice, pa je... Ok, ampak sestrična. Kje si vloger, Branko? Tudi, ona je večja od Popovo, stari moj, tako da to je tako. Dobro, pač, vaj, v glavnem, ja, ne, ideja je dobra. Ampak mi imamo 25 dizajnov, to na oko rečem, ne vem, če jih je toliko moče, imamo več, ena gore, ena dobra. Uživaj, Franc. Ja. Vsaj dve Barbie, that's 50, to je 50. Ja. Kaj če? Kaj če naredimo? Lej, naprimer, pustna mir ima tako, da se prodajo večje številke ponavadi. Kaj če mi naredimo samo en ali max dva dizajna na osebo? To pomeni... Okay. Denko pa Mobzilla. Jerry pa se je ni važen. Ali pa, tja, kaj pa Botcraft? Ne, Botcrafta ne. Jerry pa se ni važen. Potem Mindblock s piščanci. Pa če ne vem, kjer sta, kje dva najbolj prodaja na Davidova. Ja, vsi so, vsi niso, ampak dobro. Not the point here. Pa mogoče Brsquad z logotom, da ti največji. Logo, a ne? Ja, pa še David da pove dve svoje. To pomeni, imamo 9 dizajnov po dve barvi. We go from, kaj je to, 50 na 18. Plus 25 dizajnov, ko si rekel, to je including hoodies, če se ne vod. Sam, ali boljš, da bi dal pol na mest sinji važen Botcraft? Zato ga pač več ljudi tam malih gleda Botcraft. To bi mogel malo premisliti, ja, ali pa narediti kak poul, to se strinjam, ja, mogoče bi bil Botcraft. Ja. Moram sicer videti, kak bo sploh kaj, tati obične majce, če bodo bolj podajane, kot na sinji važen. Veš kaj, Jerem, mi bi lahko celo anketo v tem sestavil dejansko. Ja. Ja, ampak veš kaj je problem, na websajtu kot takem je premal folka na mailing subscriben ga, da bi lahko to naredil. Vse ne na mailu, pač na YouTube community je daš. Ja, to je res. Chat, jaz sem 9 in bi rad mi majico. Aha, pa je ne moraš imeti, ker so ti te prevelike, ne? I see where that's going. Ok. Star 10, 11. Ja, ne, to je dobra ideja, da bi imel manjše cifre. 13 let pa mi je L prav, samo tep je prav... Zdaj bom zelo nesramen. Ali ti je prav L otroška, ali pa 150 kilski? Lej, jaz imam L majico gor. Jaz imam L majico gor, my guy. Jaz sem velik. Mislim, nisem visok, ma sem velik, kaj veš. Te da lada, ti imaš otroški L, samo mi njemo otroških L, če si to mislim. Pozdravljam, digi nazaj. Zdaj bom zelo pogledal, koliko je to feasible, ko... Evo, mi te napisal 13, pa mi je XS prav. Zdaj, glede na statistiko, ki jo poznamo starosti našega občinstva,
je precej našega občinstva mlajšega od 13 let. Ok, Sanjeri, upam, da se zavedaš, da ne moramo imeti... Ne, čakaj, imamo lahko. Ne vem, imamo lahko iste majice. Ne, ne bomo imeli solsa, to zihr ne. Ker mislim, da jih ni. Pa tudi velikost dizajna bi mogli potem na A5 spraviti, po mojem. Ja. Kar se cenovno je v redu, plus pa lahko damo mogoče otroške, ker so dejansko manjše, damo lahko cenej mogoče. Mm-hmm. Če bo šlo. Ja, 190, a to, če, 190 centi pa si star 13, pa ko si ti fucking Victor Wembanyama, bro? LeBron James! Rekao da je star 13, ma 190 centi, to je cap, sorry, to je cap. Hey, yo. To je al si LeBron, al si Wemby, al pa si cap. Ej, napiš mi na Instagram, te jaz dam v naš basket klub. Bo šel v Centregrad za U20 ekipo. Pri 13-ih! Pri 15-ih M k malu L. To je normalno, to je normalno, Žigiman, to je čist v redu. Loki, če si dejansko 190, razmisla tem, da bi igral basket. Tako predlog. Veronika Wembanyama. Kamorkoli. A veš, Renz, a ne fraz, greš v Steam in klikneš uninstall in pol še enkrat klikneš install in to je to. A toliko imamo robe, netr, da sam filamo. Pr 12 148 še gre. To je to. No, glavno, Jerry, pa bi se mogel mi odločiti, po moje polno 9 do 11 majice bi bile, kad 12 do 14 isto kot kar XS odrasli. Okej, okay, ja, pa pod 8 let pa ne bi šli, to pa for sure ne. For sure ne, ampak pač sej, okej, okay, bo imel za spalno majico par leta, ne, ampak se gledam. Ti veš, da te cene, čakaj, so draži od majic naših? Učiš pilaš odbojko, nisi 190. Je dobro, 13 so 8 razred, to nisem jaz upošteval. Ej, odbojka, nice, to je good. Se gli sem me takrat, ko si ti rekel, špili basket, sem jaz rekel, ali pa odbojko, odbojkaši si tudi. Jerry, a ne boš verjel? Draže majice, ne? Otroške majice so tako 1 euro draže. A iste Souls, ali? Ja. Souls identiče sam pač manjše. Dobro, poglej kak fruit, ker se Souls so itak drage majice. Poglej, malo pogooglej. Ja, ne. Sodijo med premium majice, no. To so dejansko premium majice, niso neke cheap ass za 10 centov. Ja, ne, to so. Paš. Ne se to kire, majice to bi tek pol kasneje. Torej bi, jaz sem star 12.50. Kaj bo potem na tem kraju? Posadili bomo gost na novo, zdaj sam pač ga sekamo, zato da bomo profitirali od njega. Ker sicer polje je veliko, lahko bi imeli polje, ampak polj imamo drugih, a veš, jih lahko kupimo. Tako da bomo tu ohranili gost in medtem, ko bom jaz najverjetneje vozil vse to drevje, sekance prodajati, bomo nekoga izmed Vajzla ali Perota zaposlili za pogozdovanje. Ampak... Realno bo to dva mogla to pelja, to je škoda. Realno bomo dva, ja bomo na dva vozila, pa bo en pogozdoval. Točno tako si rekel. Mogoče bo Pero bo pogozdoval, čeprav Pero, ta mene je malo strah vsak vprašati, vsak je toliko, kada hel Pero počne, ko pol se mi kar na računu denar pojavi, pa pol kar zgine. Ker dave mašine. Pero je kralj, on ve, kako se zna rad dela. More iti gor pa dol. Ja, ko Bitcoin. Ne, Pero, kje si zdaj ti? Kaj pametnega počenjaš? Back in oil, dajem. Mandle oil, sem na odstrano, pa palete sem te pijel, pa tako sem. Dobro, lepo. Što je tisto, ko jaz pozabim narediti, pa pol mora nekdo nas mene. 11.49, dobro, ampak dejansko... Ampak veš, kaj je tudi? Eno dejstvo. Streame gledajo poprečno starejši, that's a fact. Tako da tudi ta sample ni najbolj pomemben. Ker vsi 6-7 letniki, ko so fani, ne, rečejo, jaz sem pogledal vse tvoje zilunka videe. Ej, nobene reče, jaz vsak stream tvoje gledam. 14 letniki rečejo, jaz vsak stream prijem pogledat un pa un. A veš, ta mali pa ne, ja. Kaj itak tak cajt pančkajo. Kar je tudi v redu, ker na streamu jaz nisem toliko nujno 100% family friendly, ampak sem dejansko PG-13 recimo. Ampak kaj s tem hočeš povedati? Kar s tem hočem povedati je, da sample, ki ga imamo zelo na streamu, kar se tiče ali bi njim bile prav manjše majice, ali je za gledalce na streamu to
koristna nadgradnja v prodaji naši, ne, v ponudbi. Ne, ni čisto realno. Ni realno, oziroma ni, jaz bi lahko iz tega zdaj potegnil, folk je tu 190 centi, kamo bo majca za 9-letnega otroka, zastopiš. Kaj veš, kaj smo vedeli na Gang Gang Show, je, da folk si svoje majce dela za, ne vem, 30 evrov, ker ena majca, če si jo narediš za shit, pač fabric majco, vem, ker smo s Tamljem delali, stane, koliko je stala, 15 ali 28 evrov, tista, 15, no. Pa tisto je sito tisk, ko se ti ful, ko se ti ful hiter razpere. Vse pa je pa vaša majca, je 20. Je pa 20. Ja. Pa dejansko je quality, ne, ker imamo premium fabric plus tisk ni ta, da se ti spere dol tako. Pa dobro, lej, sej. Ene, videl sem ful ene 4-5 counterfeitov, ker je bilo na roza majce, recimo. Ne, sem videl 4, jaz sem videl 4. 100%. 100%. Jaz sem videl unega s sitotiskom. En je bil sitotisk, ena je bila roza majca. Pa roza majca, ampak pač pa še to. Pa še dva sta bila. Roza stopa še. Dobro. Jaz sem tudi razmišljal, da bi spal majco vrgo not z bela, pa bi... Aj, že bi po sreč vrgo bela majce z rdeče, pa bi imel roza collection. Si videl, da en zve tamli je majco vzel. Ej, vas zdaj ti stampe, yeah. Tule malo puca je bela. Ja, pa aj, če mora to hitro tole delati, ti tako hitro to odmeljaš. Pa se bom jaz back voice, ti sam delaj to, a veš. Glih med pogovorom z unim čičetom na Zoomu. A res? Ja. A drugač, a je, a pa mislim, da so bili te kampe tudi zaradi velikosti, pač težava v velikosti, ali zaradi... Ja, zaradi, in zaradi barve, ja, in zaradi velikosti, če ta mala je bila stara nekako 6 let, drugi razred ali nekaj takega, kaj so? Ja. Obstaja mulče za panje, ja. Plače se narediti, ja, veš kaj je fora, mi ne moramo delati... Možeš narediti 10 od 20? Ker mi imamo 20 dizajnov, a veš? Pač fore, pa bi se mogel ali fokusirati na določen dizajn, ali pa sam na eno barvo. Realno je vsem eno barvo. Sam zaradi tega, pač... Pa da bi, ne vem, ker bi rao imeti vsaj po dve majici na zalogi po vsakem dizajnu, recimo. A pa eno. Mislim, ja, ok, dve, eno črno, ja. Belo. No, veš. Ja, in pa ampak veš, kaj pa je res, veš, kaj pa je res. To ni toliko velik, ker prvič, majice so manjše. Plus, ti nimaš 6 velikosti, ampak imaš 2 velikosti samo, dodatni. Ja. To je res. Teda iz tega stališča je dost bolj znosno. Ok, recimo da bi po dva dizajna od vsazga. Tako. Najbolj prodajane med mlajšimi, recimo. Tiste, ko se največ XS je prodajan. Od Botcrafta kaj ena ali isto dva? Kak, Botcraft ima itek sam črne majce? Ne Botcraft. Brezkot pa sam logo. Ok. Drugi se itek ne sele enough. Sem logo glih naš največji, tako, kako bi rekel, logotip. Se pravim, vse bi na A5 spravili. Ja, na A5 bi mogel spraviti, definitivno. Logo je naš največji. Že sam zaradi cene, pa zaradi tega, ker na tako malo majco pa ti ne spraviš tega massive ass lega. Ja, že na tega kumi. Že na te na XS-a, ja, je čist do kraja. Jaz sem danes na L majci imel, ne, ko sem slike delal. Pa stari moj čist do kraja je bil, ono... Koma se ga je spravil cel frame. Ne, ker žerta. Pač dejansko bi se dal o tem razmisliti, se pravi, če bi rekel, ne vem, to je 9 majc, pa da hočeš imeti dve barvi, je to 18 pol. Razen, evo, jaz bom imel recimo Jerry pa Botcraft design, Botcraft je samo ena farba. Ok. Ker rumena, ne vem, samo črni. A da bi vse imeli samo črni. Če bi čisto vse bilo samo črni, ne, to je pol sam kaj, 9 majc. Krat 2 je to... Za test bi jaz dal samo eni barvi. Ok. Samo, ampak veš kaj, ne moreš vedeti, ker noben ti ne bo zdaj šel napisati na store, a bi imeli belo barvo tudi. To ti bo eden napisal, Max. Tiskaj gledal v maile. Nič. Ok. Zelo je zadnje od četrtke. Ja, tudi vem, da Filip ne gledal. Ker je bil za nek collaboration iz Francije. A, tisto sem pa gledal, tisto je scam, I don't give a hell. Ja, ja. Tudi če ni, I don't give a damn. Jen sven, neč ven ne meče za to, ko tole. Jaz vidim mogoče 3 dizajne. Kaj bi šle lahko v Francijo, pa bi se tam prodajale. In da si, ostali so preveč fokusirani na nas. Torej, Mindblock, Mobzilla in... Pešanci bi šli, ko so nutro. Ja. Okej. Okay. Mindblock sploh nisem razmišljal, zato ker, ne vem...
tako, ampak ne, si pa sem šel malo raziskati ta biznis, pa ni neki. No, jaz sploh nisem se ukvarjal s tem. Ja. Ma ful, daj, preveč. Oh, man, main character je back. Daj Tesla ujenca. Čec, stisnite like, če hoče Tesla ujencu. Pri 300 lajkih damo Tesla ujenca. Ajde, jo, pripeljam se. Ne, zdaj še ne, ti ni še 300 lajkov. Kako jih je? 150. Dobar, če je tresno, morate stisniti. Zerja, hočeš majci tudi za 1-2 leti, kad to tu postaja? I don't give a... ne. Ne. A ne bi baby body odelo. A de ne me zezati. Ne me zezati. Zeznam te. Ja ne, ne, ne bi delo baby body-ov. To ne bi. Ne. Bu čip so približen, pa jaz si upam staviti, da jih je 1 milijon litrov. Školki to odmara. Ok. 500 tavžnik. Če postavljam link, ja. Če bi hotel, da je podobna cena majice, kot imamo zdaj, je isto od... Ja, jaz gledam ta isto od Sosa. Ok. Yes. Ja, sem to se druto... Ok, niso. Fruit of the Loom ima najcenejše majice, sem Fruit of the Loom je... So shit majice. Pač razlike tako... Mislim, razlike 50 centov ceni. To bom rekel. Ja. Najdu se mene. Povej mi zdaj, kjere so... koliko so tele, ko si rekel sos? Neto. Neto brez. A ta male. Vi ste muten, jaz ne. Sam to je v redu, dejansko. A ni? Kaj, one so... Jaz sem se razpizdil, lega. You better know I know my finances, I'm the shit. Če smo tam polo damo pa 5. Ha? Zakaj? Ne. Bo 2 XL za dost. Da si dobro, da si bil mutan. Ampak, ej. Jaz. Na... Ja, itak. Ja, vaj se je danes izprosil, dejansko... Pa? A ja, ti zapišeš chat, ka si mutan. Sorry, bre. Ej, dejansko so... Povej, Makio. Najkrično bo Jerry se odločil, da bo bojkotiral vse skup in da bo potem mi Tesla, tako da čist več ne moramo. Lahko pa naredimo ja. En tak mini punt, če želimo sam to. Indiana, vem, da sem se mutil, zaradi tega, ker se trenutno s Tamljem pogovarjamo malo biznis zadeve. Malo z vami diskutiramo, malo pa so take informacije, ki jih ne smemo kar izdajati na streamih, zato mutam ali sebe, ali njega, odvisno, kdo kaj, hvala mudi, pametnega. Ja, to štega. Uj, me, Boga Isusa. Kakšen, ti si, jaz nisem pun tvoj nabo. ko te bo manj mutil, ti bom povedal, brz skrbi. Ti, Jakob, tebe se pa ne sliš, ti pa piš v chat.
Tako. To pa drži, to pa drži. Sej, tak je načeloma isto biznis model za XS-e in podobne, ne? Ampak mi še ne prodamo to dosti dolgo, da bi se to orn poznalo. Razen če greš delat... O glavnem chat. Situacija je, da kakor zelo gledamo, mogoče res pride od te manjše majce. Tud... Ej, danes imam 10.900, 11 jurje imam, brez skrbi, jaz delam. Sam več pa ne moram hoditi, jaz sem danes nisem šel uno hoditi normalno. Danes sem šel na fucking hrib. Na črepič in sem... Ja, se tu sem se sprijaznil s tema, jaz sem presenečen, da je minul cel teden prednje sploh prišla do mojega nivoja. Pa jaz nisem na počitnicah s Filipom, ne? Exactly. Tako da, you can give me props, ali neki. Filip me že vab drugačno, novoletno potovanje. Novoletno. Kam pa? Ne vem, rekel je surprise, tako da ne vem. Novoletno. Pa dobro, labi, lani smo bili na Modrijanih, letos zihar ne bo, tak da... Ne bo Jemen spravo, prav bohal ga. Sicer mi je rekel, da ni... Ne, jaz sem rekel, v Dubaj ne bi šel, v Dubaj bomo šli marca. Ker to je glih po izpitnem obdobju, ti boš to bo se tepl dopadlo to. Marca bomo šli spet v Dubaj, tak so se jaz odločil. Marca? Ja. Če mene bomo v Dubaj, to... Ok, bomo videl. Drug let. Ja, drug let, seveda. A ne, Filip, neki to poletje va bo v Dubaju. Poletje va prevoči v Dubaju, to pomeni. Lej, septembra je že okej. Tam do 40 stopinj še prenesem, več pa ne, ker pol ne moraš niti zunaj njih aktiviti delati, kar je pomeni top, se dela tam. Napisal mi je... Poletje čez 40. Ja, poletje je 45. Napisal mi je, da je lahko insane trip, pa da ni v nobeno državo z vojno ali pa, ki je skregano z... ZDA. To, da je napisal skregano z ZDA, me skrbi. Ja. A je Iran skregan ZDA, ker v teorini, ne, ja. Samo... Samo... A je? V zgodovini, je. Dobro, rekel je trenutno, verjetno. Ok, kapa recimo, ok, pol nista Kitajska, pa nista Rusija. Da nikak Japan. Japan dobro, Japonska, jaz sem down za Japonsko, onda si. Ma men pa Japonska sploh ni, tete azijske, razen če Tajska potresa, mogoče. Razen Tajska sploh ni. Če ni potresa, sem takoj za. Zdaj bodo si napojet vojne. Jerry, ti vidiš, kako to drevo tle pleše? I don't give a damn. He doesn't give a damn. Zdaj bodo napojet vojne. Vi sam potujete, kdo bo pa delu? Sam fantje, vete kaj, ne? Mi na vsakmu potovanju smo še do zdaj delali. Call it whatever you want, ampak... Ti vlogi, ko jih vi gledate iz potovanj, niso oni tip vloga, ko prideš... Pa sam zdržiš telefon za minuto, pa imaš vlog, ne? Jaz sem delal včasih... Na mojem kanalu ne. Dobar, mogoče pre drugih vas ja, to rekel sem za sebe, ne bom... Mi še ramo par let izkušen. Le, jaz sem na začetku tu delal, pa sem na vsakmu dopustu, jaz sem včasih kamorkol sem šel iz bajte, danes bo vlog, to bo vlog, stari. Sem šel tule 100 metrov od bajte na hrib, o, to je vlog, stari. Danes grem sosedu nest... Jajca. Jajca mu grem... A veš? Bila še v novem vlogu, danes gremo do soseda. Mogli bomo prehoditi 5 metrov. Če shodnik je treba 12. Iti v bloku. Probi ne razbiti 12 jajc. Ali a misli, veš? Da nam bo uspelo. Stisnite like, naročite se, poglejte merča brzkot.si. Tako. Za vsak vlog po letu 2022, po tistem dubajski seriji vlogov, je pa... Ej, yep. Čaki, ti sprazim vas do Jence, da ga pol predstavljam. Okej. Okay. Jerry, lahko me zdaj odmitaš. Se si skozi unmuten. A ja, okej. Okay. Prej mi tako reče, ja ti povedal, kaj boš unmuten. Zdaj pa, ja, se si skozi unmuten. Pa, ko smo nehali bedarije govoriti, sem te unmuten. Sve. Brez skrbi. Vse, če bi pa karkoli takega rekel, bi pa jaz tako hitro mutil, pa te začel kurcat, brez skrbi.
klasika. Kljub izdeju v Franciji. Kaki vlogi Španije, pa misli, da je neja filmmaker, no offense. Pa to ni, ne rabim tega niti reči, ona ni filmmaker. Čeprav! Kaj pa veš, no, mogoče jaz bi bil, jaz bi ful rad videl, kak neja naredi vlog, da bi ga lahko primeril z Davidovim. Čist iskreno. A misliš, ker da... Davidovi vlogi so bili pač... I mean... It was a vlog. Če... Ne, David. Jerry, kaj pa če dela neja vlog za Davidov kanal? Po pa jaz predlagam, da kar zapre kanal pa naredi neja svojega, ker bo bolj successful takoj. Sem bi da ima. Ali pa to, naj naredi rebranding. NND. A Floridom pika to narediš tako, da naložiš mod, ki se mora reče Lumberjack ali pa Power Tools. Obstajajo verjetno še drugi, ampak jih na pamet ne poznam. In s tem lahko dviguješ zelo težke predmete, AK postaneš tako močen kot jaz, Irelo. To je res. Jerry je res močen, yeah. Irelo. Yeah, full. Ampak veš kak kondicija venim nobene. Danes sem lega... Čeprav, kura, prej dva tedna nazaj sem šel na tet hrib, ne, na Šrepič. In sem rabil gor pa dol, višincev je 130, pa 3 km je tura dolga. Sem rabil 36 minut. Dan sem šel gor, pa sem rabil 34, tako da izboljšava je. Ok, kaj praviš pol na en challenge, pa greva v teku čez pol sveta? Ma, čez... Čez vsekam lega. Lej, greš na eno naslednjo leto grema na, grema na tek od faksa do faksa, 10 km, lepo da vidiš, če ti preživiš. Jaz do tvojega problem. Faksa, pa ti do mojega? Ne, to je, ne vem, vse so trase narisane. Pač mislim, če bom bil na friju neki cajta tudi, a veš, na ok, preveč daleč. Ja, če stav bo X, bomo mogla prelaufat. Ne, ampak tako, a veš, od Slovenije do Amerike gre lahko laufat. Zdaj, ena pot je čez Kitajsko. To nam je najbolj všeč, pa čez Rusijo, tam nekaj, to nam je tudi najbolj všeč. Ena pot je pa tudi tako, da zlaufaš, ne vem, do Francije, a pa do Danske. Se tam usedeš na eno ladjo s kontejneri, pa pa laufaš po ni ladji s kontejneri 7 dni in pa si na nekem koncu Amerike. Kaj so mi dva rekla o spraznovanju jedca in predstavljenju? Ja, nisi ga še predstavil, jaz te čakam. Kaj pa ti s Tesla okolder? Kaj pa ti s Tesla okolder? Lej, dijenc je prazen, tetlega zdaj je sprazen, sam pač naj do konca spremleje tole in jaz je prazen, ker sem pejal dve runde. Aja, to moš več, ali? Ne, slej. A ne gleda, ne spremljaš, kaj se dogaja tu pri jencu? Ti se s Tesla okol voziš, pa pa mene, tele kot. Ja, če ti slej sam prazen, to tle ni bilo noč zanimljivo. Na, predstav. A je X, ne vem, a je X. Ja, je X. Zdaj, prijmeš še pol nazaj. Ok, mislim. Pa stoh pa malo več pogovorimo o tem. Je, je. A bomo dodajali majce. Samo to bi se mogli spolnati tri tedne nazaj, ko smo... Realno. Ker jaz ti povem zdajle... Koliko imamo mi kaj teh A5-kic. Premalo, v glavnem. Daro, to ja, samo to je nič. APR... A5 bar. Mamo jih. Ne. 7... Thank you.
Ni to... Ne, si mutant sem se odsetil. Sko si unmutant, mutant si skos, no tiho si v glavi. Ok, izvoli. Zdaj govorim še na vprašanje od Makija. To je bila tamljiva potovanja po bloku. Mut 14, pozdravljen. Pa bila bi. Po bloku, pa do Jerryja, pa nazaj. Kaj nas zašpilo? Jerry, veš, to bilo jako, da bi mi živeli vsi v isti bajti. A misliš? Ja. A skos bi me anojali, stare moje, jaz sem tu vsi yeah. Nasporedat. Exactly. Jaz bi popizdil. Jaz sem long wolf, kar se tega tiče. Ej, Jerry! Jerry, zakaj te srne letijo? Oh, no, they just disappeared. But they were fine. Jerry, zakaj smo 20,000 euro v minusu? Hey, Jerry! Kdo ta teden plače na Nino? To bi David rekel, jo, jaz sem bil v Pandori. Ej ti, Jens, kralju, Jakob Jens, dej mi tule premek na hudičevo roko, ker ne morem tišet neter hlodov zaradi roke. Čekaj, a ti to mena ali Jenco? A kaj Jens bo sam roko predstavil? Ja, ne vem, rekel si kralju Jens, tako ne jaz. Pa ti si Jens kralju predstavil, evo, to, zato sem rekel kralju Jens. A už danes kaj kupoval? Danes mogoče, mogoče danes bomo predvsem prodajali. To je ura je pol deset, what the hell? Ja, pa se sveska že konci. To je tudi res. Ja, se je tudi že tema, tema bolj lega. Se pa vso tema, IRL in IMB. Sparrow play expression. IRL, OC. OC in IC, kje si pubac, pozdravljen? Danes bomo predvsem prodali, mogoče tudi kaj novega kupimo, zagotovo pa bomo nakupovali naslednji stream, ko bomo tudi gifteli membere, tako da brez... Le tole. Šut to je. Ne. Tako da ne zamuditi naslednjega streama, zelo pomembno. Pomembno obvestilo. Če bi živel isti bajt, je bil tam neštino, pa pa triš, pa tako. Ja, to bi neče. Ja, to so pa Minecraft Kids ideje. Ja, res. Zakaj imam prožgano lučko streamaš? Zato, da me vidiš, a ješ. Ker če ne, lahko jaz kar kamero takle vgasnem, pa si lahko vse luči vgasnem. Samo, če imam pa kamero, je pa nesmiselno, da ne bi mi luči prožgane. Rabi imeti pa vse prožgano, zato da se pač vrejo vidi, ker če ne, je pač quality malo slabši, rabiš više ISO, blablabla, ne bi razlagal celih tehnikali za tem, ampak... Luči je potrebno imeti. Da si dobro osvetljen. Že tak nisem, ker rabim imeti 1000 ISO ta pri F1.8 pa 1/60. Čeprav imam, čeprav uradno, uradno snemam 60 FPS, zaradi česar 1/60 shutter ni v redu. Ker to ni 180 shutter angle, rabil bi imeti 1/125, sem pa bi imel pa prevelik ISO in bi bil še to bolj noisy image. Zdaj pa YouTube že tak skompresiral, saj ne bi še jaz tule in PC delal to slabš. A ne. Tako da, zato imam kamero. Labi sicer na Steamu 30 FPS-a... Zato imaš kamero. Ja, zato imam luč. Ak ne, labi na Steamu sicer na kameri 30 FPS-a, pa bi bil shutter 1/60 dober. Ampak... gledam to, da streamam 60 FPS, da bi kamera pol bila 30, bi bilo brez veze. Zdaj pač je malo več motion blur-a, a ne, ki ga... Na YouTube-u nepoznavci tek sploh ne vidijo, niti ne vejo, kaj to je. Ampak, glede na to, da ne delam nekih hitrih gibov, skakanja, ne vem česa, je to uredno. Za moj talking head na streamu je to put. Ne, ne, pred 200, ne, pred 300 sem rekel, le, da se držim. Pred 300 lajkih damo Teslo Jenca. In nabavu Mercedesa. Ne, to sem, to pa lahko pred 400. Rekl sem Tesla Jenca. Dej, alo, Maki, zdaj pa nared 300 fake profilov, pa prijemo do 400 lajkov. Pa dobiš ben na vseh 300 tih, plus še ne vem kaj. Ne bo če ni vedel, da je. Sploh ne. Ne boš neče napisal čet. Sploh ne. Ne bomo pazil, da je 400 gledalcev od enkrat, ne bom. Sem zelo res ne bi, ker nijem odprto tole, imaš prav. Tako da, Maki, nej, priložnost je. Naslednji stream giftamo member je stream z memberi, bo pa 28. Je 28. ja? Kaj? Ne, 27. 28. vidiš, že to bo problem, 28. sploh ne vem, če bo bot kar stream, ker jaz ne bom imel časa.
En so takrat ko počitnice. Ja, ampak glih 28, jaz ne bom imel časa začer streamati v nedeljo. Porke, no? Zato, ker bom imel ljudi, bom manj doma. Aha. Goli nema. Make them go away. Can't. We won't podcraft. Can't. Ne vem, bomo probali se kaj drugega zminiti, mogoče kak petka v stream. High society people. A ja, ne. So kot so kam bili high society? Ja ne vem, you can't make them go away. Kjer v šolo hodiš elektroračunalnik? Jaz hodim na fakulteto za kemijo in kemijsko tehnologijo. Ne, pravilno je kemijsko tehnologijo. What? Ja, ker če ti rečeš kemijska tehnologija, pomeni, da ni kemija, ampak je kemija. To je pa hrvaško. Torej, točno slovensko je fakulteta za kemijo in kemijsko tehnologijo. A mi vsi rečemo kemijsko, ker pač je normalno. Ja, itak da, ja. Jerry Businessman. Tako da, ja, jaz sem čist XY, stari. Ja, sredi metalska. Kaj zamujaš? Pa zamujaš mojstrovino. Why is that? Kaj ne znam delati? Šetsto kil, sekanca zamujaš. Sam. Kak se reče? Se še sto mič. Kava tam delaš, kuham. Dobesedno. Dobesedno, kuham stvari. Jerry, ti kuken. Vzamem en bel prah, pa eno brezbarvno vodo, ki ni voda in bel prah ni tisto, kaj mislite, ampak je čist neka druga, recimo vitamin C, pa take tore. In pol dam to kuhat in nastane ena druga bela zadeva, ko zgleda isto kot prva, ampak ni isto kot prva. In po, ali pa včas rata rumena stvar, ali pa včas malo taka bolj rdečkasta. Vijolično ni, še ki je nastala bolj tako rdeč. Recimo delali smo fake banano, torej okus banane smo naredili. A ja, ok, dam se. A vam je ratal, ali ste nekaj smrtili? Seveda. Ne, seveda nam je ratal. Vse laboratorija smrdila po bananah. Potem a smo delali... A si še bilo nekoga Neil, kaj je Neil Blue, Neil Red, ne, kaj, Nile, kakakoli. Kaj je spremenil plastic glove v bombone, ali pač. Tako tako dal, če ba nismo. Cooking with Jerry. Ne vem če, mogoče sem slišal že kdaj ima takto na pamet, se ne bi spomnil. Mislim, da je načeloma Azic, ampak je dejansko imel dober kemijski content. A veš, da jaz ful ne konzumiram nobenega kemijskega contenta, sploh. Jaz samo tega poznam, ampak ima dober content. Nice. Kultoročen kvet. No, tak da ja. Pa take stvari kuham, recimo, v hule pilo von, po v hule pilo smo skuhali iz šnopsa, no. pa kisa za vlaganje. A to se vi sami smislite, ali to profesor? Ne, imamo skripto, kjer je delamo. Sami si kuj ne izmišljujemo tega scenarja. Ja, se. Bela zdaj, sasi. Ja. Ma sasi je že to, da prišel moj kuhno, stari moj, pa jaz tamle kreatin žrem. Kreatin je pa identično zgleda, stari. Bomo natankali, valj treba, bom perata poslal na natanka. Antka da kao, kreatin ni dober zate, mislim, da je cvarnik. Kreatin je zelo dober. Mislim, nima okusa, če to misliš, ampak... Ne, mislim, dober zate za tvoje telo. Veš, da je, zakaj ba ne bi bil. Ja, no, mislim, pač to sem slišal, kaj, da... Koga pa? Kreatina. Ja, kreatina. Kreatin je priporočen za izboljšanje umskih sposobnosti. Boljše fizične moči, boljšega metabolizma, svašta. Metabolizma. Svašta pomaga, kao. Jaz ga jem že kako leto, zihre. Glih, zdaj sem kupil eno kilo novega. Sem konucu darilni bonko mi iz tega David, pa ne, pa njeska. Pa ne jim pa subtitle, please. Kako ti eno kilo porabeš? Pol kile imam za, čak da sem pa kupil na zadnje, pol kile imam cirka za 5 mesecev, odvisno koliko jem. Prve pol kile sem imel za tak 8-9 mesecev, pa sem začel jesti normalno dozo 5 gramov, tako bi mogel, ne samo premalo. Tako da zdaj ponucam pol kile, sem ponucil od novembra, do zdaj. Ok, da pa imaš kila en let, skaj. Tako. Ne me povaziti, hvala. Ne bom.
gledamo te s frendi na TV, je pozdravil vsem tebi in vsem frendom, Mato. Ha, tam ne mi je že poslal. Eno drevo, tam ne še pusto. Ja, ne, tisti je dancing tree. Zagličano. Samo dansa, ko se ga dotakneš. To bi lahko paleta kupil teko Nutelle, a ne, ne, ne. Nutello kupujem paleta, tisto ponudcem pa eno kilo na teden. Plus minus, odvisno kako se. Čak, čak, kilo Nutelle na teden. Ja, ja. Imaš dva diabetesa, stari. O, ne, ne, Lafi. Ne. Ja, kako veš, da ne? Na koncu se ti bo samo ogromna rana naredila na stopale, bilo sem tako, o, zakaj pa to? Ja, veš kaj, stari, jaz tok ponucam mene energije, da... Še vsem, stari, kila Nutelle na teden. Dobro, mogoče pretiravamo. Veš, ne, kurc. 700 gramov na teden pojem, 100 gramov na dan, evo. Računal sem, da sem požrl v zadnjem letu, ki je imelo 52 tednov, 30 kil Nutelle, evo ti. Aj, aj. Jaz to, ker rašidel ga masla, pomagaj. Rašidel ga pa, včasih sem ga malo več, zdaj pa nič. Hvala pa živjo, živjo Mato. Jaz ga imam 30 zvetar, da se lepo, kak želš ga na toast in to je to. Najhitrejši. Ko si mi napisal v komentarje 1 od 3, kaj si s tem mislil? Na kaj sem ti pa odgovoril v komentarjih? Cherry on additives, ne, jaz sem natural, brz skrbi. Ja, ja, s kreatinom pa s 100 kilami na tele, natural. Kreatin je natural, magi, what? I don't know. Sounds like... Not natty bi bil, če bi se pikal, which I don't do. I don't use trend, I don't use test, ne uporabljam, ne vem ki. Poznam trend pa test, drugo ti sploh poznam, ne, stari. Več Nutelle ko vode. To ne, to ne, to brz krim. No, snuget krim, pa sej, so sej, ne, nisem že dolgo probaval kaj drugega. Včasih sem ves obražal Nutello. Ono, a ja, prečesto, ja, to je eden od treh delov storage sistema. To, kar si videl, tistih preveč čestov, je ena tretjina celotnega storage sistema. To je to. Torej, pride še dvakrat toliko. Yes. Poklič Denča, Denča zdajle ni, tako da če bi bil kjevkoli, bi ga zaselje movil semle ali pa ga malo premaknil gor dol, zato da bi se undifnil, če bi bil, ampak da trenutno ni, tako da to pa ti bolj težko naredi. Nimam direkt gumba, da ga prikličem. Ja. Najs, Tomaš, lepo. Čestitke. Ne, ne bo vas iti, kada? Ne bom pa, kam viš, da sem jaz stamli ali neki? Mod za Trigger Home, to je datapack, ki se mu reče Homes. To pa ful ljudi se za 7 sajte sprašuje. Pošteno, Maki, pošteno. A veš, kaj ti povedal? Une, vse ne, a si imajo še kje druge kot šparu, pa to so te trikilske Nutelle, ko so, so italijanske, imajo po okusu čutiš večji procent tetih lešnikov, whatever. Medtem, ko če pa vzameš Miller ali pa te enokilske, ko so pa pakirane za Polsko, ne vem, za Nemčijo, tudi tam ima Nemčija drugačne, vem, da Polska je skor zagotovo, tiste kilske Nutelle pa niso tako dobro, so pa bolj take oily. Italijanska Nutella lahko jamčim, da je zelo dobra. In se so tudi tam izumel, tako da imate dobro. Ja, ampak za italijanski trg, no. Nemške, ne vem, Miller je nisem nič dolgo gotna in draga, nema je tam kaj razlike. Ampak ostali vse enokilske so za Poljsko narete skor ziher ali pa kako češko taj bi bit. Tiste niso tisto dobre. Kaj vem, kaj... Oh, pa ne vem, če je že fora. Neka fora je, mislim, da piše gor na proizvajalca ali distributera, a veš. Au, to je prazno. Ja, vse sem sprazno. Lahko peljemo domov, jenca vrnemo, itd. Gremo dalje. Dobre. Jaz vrnem, aha ne, sam prekolce pa ne bom, vračal. A bom sploh pelal domov, stari, sem tlejko sploh. Ček malo. Kdo je pa to prekolico najel? Tete prekolice jaz nijam najete, mislim. Tole imam kupljeno, kdo je neko prekolico najel še eno pero, ti rabiš? Ja, jaz sem gnoj vozil. A, okej, pošteno, vredo te. Italijanska je jedna najboljših, ja, italijanska je dejansko dobra. Una polska je aer okej. Mislim, jedno, tela ima... Kaj se bolj splača, da imaš storage v taki sobani, ampak
neavtomatsko ali manj storage v avtomatski storage. Avtomatski storage boš težko imel manjši zaradi tega, ker zadeva rabi ogromno prostora. Fakt. Ej, pust tetele tu pa gremo s traktorji domov, ker jih je treba natankat. Ja. Valtra je tako čist prazna, pa bo zdaj full vojzo z njo. Ja, a kaj imate kaj zadirat? Ne, ja, ej! Ja. Pa kjero tele je tule 60 tavžen hlodo pusto. To spati, jaz nisem nobenja. Ne, vse je v redu, tisto bo tek za, tisto bomo tek rabili za, za produkcijo. To je tudi, jaz delo, veš. Možno, ne, vse v redu je, kaj bomo za produkcijo rabili. Ti vajs prid za mano, zdaj, hajde. Lučke... Če bi vajs, bi ste že delo na me. Tako ja. Luči pržgi, tako. A, Jerry, hitrejši od mene. A jaz grem 60, se bom malo prej premzal, pa bo to bo to to. Jerry Nutella Scientist, jaz sem voda Scientist, stari moj. Ljubljani je bolj trda voda kot tule, pa smo mislili, da je pri nas trda voda. V Slovengradcu ima trda voda kot pesu, misli je najbolj mehka voda, ko jo dobiš skoraj da stari. Jerry ima rad tepa. Ne. Ne, pošlagne te. Ja, trda voda... Čeprav, jaz sem mislil... V Velejo smo vedno mislili, da imamo mehko vodo, pa da je vmislili ful bolj trda voda. Pa potem se... Kje se pa ti zgubil? A, nič. Vodo je padel. Pa smo naredili, ker sem rabil nekaj za... na faks, neko meritev. Smo gotovili, da je mislinska voda mehka ko... pouštar, stari. Ne reči se tega, ampak dobro, ajde, zastopiš. Ja, zastopim. Zelo je mehka voda, primerjavi z Velensko. Ampak zdaj recimo velenska voda mi ni več dobra, ker sem včasih mi pa mislinska ni bila, preden smo se preselili. A sem misliš mi naprej v Velenju, ne? Pa pa še tako je, tako je. Ljubljanska voda je taka okej, okay. Je zelo podobna mislinski po okusu. Kar okus vodi ne da nujno toliko trdost vode, trdota, ampak vsebnost klora in teh dezinfekticirjev, whatever se temu reče. Dezinfekcijskih sredstv. Tako. To da bolj okus vodi, kot je. Hvala, Mato. Voda ne bi imela okusa. Ja, za izkušene vodopivce ima. Mislim, ne okus, ampak čutiš razliko. Izkušene vodopivce. Jaz sem pisal slovensko hino. Ne. Nutello ima na toast. Ne pečen toast, pač toast, ko ni spečen. Oh, jaz se moram tega, ne. Zdaj, če ti to tankaš. Sej, sem fertik. Ne direkt na kruh, ampak imam prav en toast, ki je polno zrnat, pazi, zato da je zdravo. A ti tudi, jaz sem toast, ko dobijam. Tisti stari, navaden toast mi sploh ni dober, ki ima nek tak čudn, kus, polno zrnat je vreda. Zdaj, res pa ne moram tega tankat, ne me hecam. Ja, ven moraš iti, ne? Ja. Da je zblizu biti. Ja, pa si sem. Če imaš menedžera, bro, ali nimaš menedžera več? Ne, če si lahko premiku stvari, pomoš menedžera. It doesn't want to tank at you. Premes. Ja, če nisi na... Jo, Batista. Če, kaj nisem? La, Bajzer. Poglej, kje imaš trigger. Sem pa jedi, sem stop. Okej. Okay. Zdaj, meni še zmer več, kaže. R, stisni, R. Ja, prijel mu traktor. A z R-jem ti prijemaš stvari, jaz normalno? Ne, z miško prijemam. O, zelo, vse kaj tak, raz tisti, še ga tankaš. Če moram sem nekam prijeti, le nekaj vmest. Ja, meni dela tudi tu, v glavnem. A meni pa. Zakaj trokira? Ej, taj, to pa ne vem, to sem pa opazil, ampak jaz tega sploh več ne vidim. Ne vem pa zakaj, res. Kak rata tok dober youtuber? Ej, hvala za pohvalo, ma ne vem. Ne vem ti povedat, kak rata tok dober youtuber. Verojenje. Trudit se moraš 6 let, ali kaj ti ne rečem. To je edini... Se ne trokira fejst, samo malo, no, malo pa. Vedno tek malo mal naprej pa nazaj, veš ga, ponavadi. Jelko, kam ti? Ja, parkirat, da vemo spat, ne? Aj, dobro, jaz bom petla spal v kabini. Tede. Kjero, dobro, premzo ima ta fendlega iz 40 nad 0, je šel tako v 2 metrih. Evo, gremo pančkat. Perel, kje smo ili kar 20 euro, dovolj? Lej, ko ma šla sadit, bo ma videla, kaj manjka. Veš pa ja, Mato, ne vem, lej... Eni pravijo, da ni vredu. Jebela, odkje snik zdaj?
Eni pravijo, da ni v redu, da ni v redu, če si konsistentno, oziroma ne, to je napačno interpretirano, konsistenten moraš biti. Pa tudi, če je enkrat na mesec, je enkrat na mesec, a zastopiš. Tak moraš. Moraš biti konsistenten, ne nujno, da imaš urnik, ampak da uploadaš redno v tem primeru. In pa pač ja, pol, ej, vodo je trebao feedmasterja, to lahko pero zdaj le urihta. Ej, jaz se še gledam, teda. Ja. To je vse super. Ajde, ne bi pa telefon, ko to ste raz, če je viril. Ne, tudi takrat ne. Stisti dvore. Viril, zdaj pa se še nisem zaletil. To je nek slet. Pero ba Black Market, čez. Ni dvakrat za reč, kaj on tule ustvarja. Jer ne bi je pa ustav viril. Awesome. Kaj praviš na vape? Zelo sem proti njim. Jaz nasplošno sem velik hater vapov, cigaret, alkohola, vsega kar. Dejansko edina zasvojljiva substanca, ki jo odobravam, ampak tudi to v samo v zmernih količinah je igranje videoigr. Ne. To je bilo še. Matematika. Oj, kjer je understeer, stari moj, sem mislil, kak bom zdaj fajn drift naredil, klinc bom drift naredil. Understeer pa v ograjo, ne? Je da ne, jaz, moje osebno mnenje je, da je to zelo nezdravo, zato se ga sam ne poslužujem tega in ne priporočam nikomor, da se poslužuje tega. Če pa to delaš, pa I can't say nothing, you know? I ain't your mom, I ain't your dad. Jaz si svetek, pozdravljen. Peleš naravno strukira, ja malo naprej nazaj, ne vem zakaj je to, a veš ti, jaz sem se že toliko špilam pač s takim settingi, da se odvada, sploh več ne vidim tega. Chat, ne id 60 na uro s traktorjem po travi, po snegu. Pa lih to sem hotel narediti, stari, dobro, da sem mi rekel. Ček, malo, kam zdaj smo nit? A vidiš, kaj pa obrneš volan, pa to kar malo sem pa taj. Ej, jaz sem super, Sveta, kak si ti? Lej, zelo dobro. Energy drinkov tudi ne, jaz ne pij, tudi kofeina ne, evo, ko smo glih na tem topiku. Akustično, pa. Jaz tudi za kofein, vse to je kofein, isto energy drinki nisem jaz zato. Prime tudi ne, če bo kdo vprašal, ne, to je vse. Hvala, jaz to koliko je price, ne, boljši. Pa ne, tudi ne zaradi price, ampak lej, jaz pijem vodo, jem vodo, načeloma vodo. Zdrave stvari, ne preveč, ena kila Nutella, ne, na mesec, tri. Tri kile na Nutella na mesec, to ni taka sila spet. Na kje? Lej, kad se treba rediti, se treba rediti, to nimaš kaj. Lej, to so vse izgovori. Bulking season je, kaj me buljaš? Kukaj pa, kako vam da to zdaj naročila noter? Starih, ne vem, drsi mi, ko buha Azija. A lahko najavim enega delpinte? Ja, seveda, moraš ga, se to je bil plan. Ajme, lahko kupam. G-Techni bi mogel pritvoziti, ma. Ne, ne ga kupatno, jemi ga. Frokali pa ne bomo, si mislim te stupno. Nikoli ne bomo frokali, sam še vse, no. Ne, najem, pa sve boš ga tule, ti bomo oni spawning dali, da se bo tu spawnil, sploh najboljš rabo na trgovino je tiskak, bro. Lah, ajde, lah najamemo dva, da se ne bomo motla en drugega, evo. A iz New Hollanda. Uj, ček. Kako je ga New Hollanda? Bokete, ja, to New Holland, New Holland. Ček malo, stoj, paza, o čem govorima zele? O belt sistemu? Torej, o tekočem traku? Ali o čem? O temi. Stari moj, koliko seš ti zezu s telehenderem, tole naročiš dva traka, zup, automatski loading, vmes piješ pir. Belt Systems, vzeli bomo rdečka, zato ker je rdeča tak tamli barva, vzeli bomo dva. A se naštimo spawning point. Ja, rabiš dva Lizarda, first of all, pa rabiš dva Grime TC 816. Okej. Ti tjele, je, da pa to ne moraš vred. On je vzel žitni hudič. Pa ko si ti? Ko si ti čist retardiran? Pa to je nevrjetno. Pa saj to je nevrjetno. Ja, kjer ga pa moram? Ej, stari moj, če ti ne bi povedal modela, stari. Rekl sem ti, da rabiš Lizard S, zdaj ne kupuj česa. Ne mrdaj. Ne mrdaj sad, zdaj bom jaz.
Rekl sem ti specifično, vzem dva Lizard S710 in Grime TC816. Ampak ne, dajte je šel kupit, kaj je to bilo? Meridian TL1239, žitni nastavek. Aj, govoriš, če se mislim, da tudi ta Grime. Dej se, brat, ti imaš isto težavo kot večina otrok, tako kot so na YouTube, ne znao, brat. Ne znam, pred sam nisem se odločil, da bom bral. Ko gufi to zgleda. Ne, bejš, bejk, tu bom jaz. Nadi. Uiii. Oh no, to je res to, kadar jaz. Dve palčki, ki se premikate. Da beš, bom te popravil, te. Najde, te popravljam. A ja, v to stran mora, a ja, tako mora biti. A tečaj? A teča, no. B. Ej, mislim, da bi jaz to mogel naprej extendat, Jerry. Dvigim gor, ja. Ja. Ček, Osma, pa mi idemo zdaj kupla. Ček, stoj. Oh, no, ne, mi da smo na robe kupla. Aha, vidite če, vidite če. Weisel se zmoto, ampak Jerry tudi. Ok, dej to extendaj, dej extendaj to. Ne morem, ker je perfekt, pa di teče, aj teče. Pa di teče, pa pol... Ja, ne morem, no če, no. Aha, sem. X. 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 X, Jerry, it does not want to. Kaj sem stay nervi, X. Da bi šel. X, ne zira. A ne dela, ne? Pa ti danes, če moraš... O, pa to... O, a ja, to se tako! Pa to je nevrjetno! A ja, torej to se tako, ja, jaz mislim, da se to... Ne, se tole mora back sprite, tole ni zakaj. Aha, torej je Jerry za sram. Kolik je tule noter zdaj wood chips, 1200 litrov? Alar, to ni velika zguba, daj, fucking obek. Ja, daj, returni te dvoje, jaz sem zdaj, moja, evo, zdaj sem izenačena. Ok, vse nikoli. Vse returna. Oh shit, Jerry že zvuče. Aha, sem jaz vedel, da bi tele mogel. Pero! Jaz mislim, da sem... Jaz te bom stovku, kozajca te bom, a zastopiš. Kozajca. Pero ta ali mene? Pero ta. Kam? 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 What do you mean? Vaj s tebe pa tut! Ja, Jerry. Oh, pin. Ne, Jerry, tole bo zdaj šlo. Čekaj. Kaj za hel se dogaja, stari moj? I... accidentally bought something. Kupu si, ja. Super, super, odlično, što smo rabili. Plus tega, da mi je, nema je, kdo je bil Pero, ali nekdo mi je spremenil, stari moj... Nekdo mi je spremenil. A nisi spremenil delivery pointa? Ki pa, jaz ga sploh ne znam. Ja. Res? Ne znam. Dej, Jerry, med se vse urenačil. Ne, ker jaz sem sam nabavil dve stvari in pol ni delalo. Ok, vredo pol. Sem mislil, da si ti spremenil, kaj, ampak očitno bil Weisel. Ne, nisem bil, ja sej. Kjera divka pa je? Ne vem, nekaj, so tam lahko še nekaj. Dobro, ne, vse vrejo, ne, ni potrebno vedeti. A už di te, ču majko milo? Ja, te Jerry deli. Di tečat probujem, gospodine. Grabim. Di tečat. Torej, to zdaj dela, to dela, to dela, Jerry to dela. A, nemoj, vem, da to dela, se to vedno delalo, samo prej smo imeli napačne stvari. Jaz bom vozil Fenda, ti si polo Walter odel. Čekaj, malo bolj bega dekar, vem, da bo pa treba malo dvigna tole, če ne bomo se... Le, veš, kva delaš. Oh, that's me. That's you, ja? Čakaj zdaj. Ček malo zdaj, to gre dol, ok. Ne. Čakaj, premier bot. Tak, čakam jaz. Good. Tako da imam več. O, to je ful počas, Jerry. Boljš hitreje, ko pa če bi
na trbasal zunim. Kaj, boljš hitreje, kot pa če bi basal? Pravim, da je bolje in hitreje, kot pa če bi basal s tele handlerem noter. To pa bi veljel, ja. Plus umeš, ne rabiš, ne veš dela dejansko. Putici butjati zelo pa res. A nisi rekel, da ne odbraviš alkohola, pa dobro pir, fore, so fore, zastopiš. Če sreče, da si doma rojstnodnevno, lepo svetek, vse najboljše, če imaš ti rojstnodnevno, če ga si parkiramo v drugemu, če ga imaš ti, vse najboljše, sorry, malo pozno sem prebral, dobro, jebi ga. Pite, što ste rija nekaj dvočka? Maki se toka na Jerry skiliš, jo. Ne zna nadi prezga ekspresion. Za kva zmerka ima vazni skiliš, že da ti bejš ven, jako... Ko je trmast malo, pa pol noče en straktora, da bi jaz zrihto. Pa pa on nadaljuje svoj skiliš, jo med tem, ko bi jaz to zrihto. A, jaz tudi lahko zrihto. Ma zmer so problem z belt sistemi, pač... Veš, vezmerko je neka automatika s tem, vezmerko imaš tele, kak se reče, bulk materijale, a veš, ko se tekle pretakajo. To je v igrcah itak že malo bolj tak. Kaj se ti premikaš? Ja, veš, to moč imati od korone, da se ti ne overflowa. Aha. Super, no vidiš, jaz sem točno vedel, da se bo tole zgodil, zato sem pa prepelil Tesla. Veš, jaz meri nisi, Jerry, jaz sem ti še 3 tede nazaj poslal v redu z Tesla, brez teh liberjev, ampak ti še zmer, si tako len, da si ti wow, kako to ne, neč ne dela. Da se ti nada, jaz samo gordet, samo poslet, no. Ja. Samo probaj, zato mene sem probi, če sploh dela, kaj pa če jaz sem jaz. Dobar, lahko si lažel, samo ne more pa sekancev. Labi tudi vzel tovornjak, samo veš kaj je problem to s tovornjakom? Traktor je sicer ni najboljši, ampak jih lahko pelemo po hitrejši poti, čez mostove sem tja gor dol, tule, ko gremo po navadi, veš tu okoli čez Gošo pa sem. Medtem ko tovornjak bi mogel pa pogled, da bi ga sploh spravil do sem, bi ga mogel pelat, v bistvu bi tule po tej strani bilo bliže, odvisno, bi ga mogli po cesti okoli cele mape, tule dol okoli pelat, ali pa še slabš po tej strani, če bi imel na desni strani ledu, kje pol priješ tukaj dol, in potem tu na glavno cesto in v distribution centralnem full davče. Nisem še bil tule naprej na tej cesti, ne vem, kukaj kaj lepa, in fact, med tem, ko se tole loada, sicer bo že malo fertik, bova mi dva pogledala, kje ima to prodajala, pa bom pa šel jaz malo testirati cesto, kako je. Wooden Chipson, Extended selling station, ki je pa kje? O, pa direkt Jerry bo zgazil. Evo, glih tu in to je najslabš, lej, ker tudi če gremo po levi strani, ki je krajša tukaj, a ne, lej, treba priti cel krok okoli do sem. Med tem, ko straktor je malo tu žu in pol si tu. En polet na res, pridi, lej. Kje si? Kaj te? Kaj sta? A gre samo mičken ven, da bi, jaz se ne moram priti v auto, ker ni. Pa ja, sem nic. Bomo šla pol testirati. Ej, ti prid, polno prikolico imaš, jaz pa tudi grema pelat, zdaj pa za malo pelo. Prvo rundo bomo šla, a ne bomo, ker šla po starih cestah. Ne, sej ne bo vlijekla. Ne, glih to me skrbi, zelo po snegu, jaz ful ne bi šel po starih cestah, ampak bomo šla po eni novi, lepo po cesti dejansko. Veš pa sej, moj tudi vent ne bo toliko potegnul, tako da brez skrbi. Moj gre 46, ne, pa? Moj gre 36, sem rekel, nekaj. 40. Opu, Jerry! Malo sem driftil, a? Ja, sem stil, dovolj. Oj! Ja. Oj, pa gledaj. Kakr se dotaknem, ej, ne se dotikat snega, kakr se dotaknem snega, je vse ok. Ja, ne ušim. Pazi, pa pazi, ker tule je oska cesta. Ja, to ima ne sve. Pazi to, kako sem se jinxil. Kako drugač gre, lej, NASA, lej. Tesla, bad. Valtra skor pokopano v snegu. Pazi tu lovinek v levo. Ja, isi. O, daj, ti si ful hitrejši od mene. Jaz grem 60. Jaz grem 53. Tule si pa vzem za leta, kolikor si ga lahko. Kolikor si ga lahko, ker je brek velik. Vidim, ja. Jaz ga ne bi fan. O, to bi s Tesla dobesedno bi poletel. Jump na biko pero. Prevc. Sude. Tokio drift. Jaz sem s 25 prišel na vrh. O, jaz sem že na 19. Jerry to navratan. Jerry to navratan. Kak ne, a res ne? Ne, sej ratan. Z 9. Hokus, pokus, švasus, šokus. Kam pa zdaj moramo iti, čekaj, samo malo. Da se vidim mapo. Naravno, stokaj. Ne, Jerry.
Grem zdaj! Ok, meni štega, jaz sem zdaj, nisem, obstajal. Hokus, pokus, švasus, šokus. Ja. Ajde, šteg, gdje se ti gubiš? Če se ne, mene nisi šel enmu na dvorišče za pelac, ej, nisu odkupili sjekacu. Jaz, yes, ne. Tam se štegam. Full disclosure, nijam pojma kam se pelema trenutno. Bro. E, zgleda prava cesta, ureda, ureda, ureda. Dobro. We are lost in the winter in the middle of Spain. Z snegom in 60 kubiki sekanca. Yes, s Jerryem for our guide, navigation. Ej, taj ne, napačno vprašanje si postavil. Mogu bi vprašati s vas, kdaj bo Neja streamala. Jutri ne bo, zaradi tega, ker Neja še ni. Nije vse Sloveniji. Čeprav to sicer pomeni, da je David sam doma še, kar pomeni, da... Ne, pomaj, da bo Davide v tamaj ustrimo. Sam res, ja, to je druga opcija. To bo stilo bo najdel, ja. Ja. Nekaj, če ne, ni polje večja opcija, da bi recimo... Da bi Davide dejansko ustrimo... Ampak dobro, lej. Nekaj se bo njegova mama. Bo tako Denčo, bo tako Denčo Fotr, Denko senior, stari, bo tako... Bo isto... Svas, senior. Jerry, da ti malo počaki. Mislim, nekaj behind. Ni sile, se bom jaz mogel spraznat prvo, pa se bom gužvala za džabe tam. Okay. Kako gre z kipapanje z brazhodom? Po uploadih slabo, po subih zaenkrat še. Jaz sem že star mački, rekel. Na YouTube-u zagotovo ne. Ti si kar new guy. Ok, ma zdaj imam že kanal. Dve pa pol, tri. JD, what's up? Tule, ej ne, ne mi to zavijat, ampak ja, boš tu, tule boš zavil... Pa bi se pa hands-free, neč ne delam. Kakol se dogaja, nisem jaz. Okej. Kje ti bereš še komentarje? Berem jih na tem ekranu v streamer chatbotu, pa berem jih na zgornjem ekranu v YouTube studiju, dejansko pač v... Dobro. Evo. Ej, zdaj pa, ej, takoj, ne, ne, kaj delaš, tam teže se še obrnu. Čist oster ovinek pri bajti za nared, pa pej drik verc, pa pol se tako obrni, ko jaz. Ja, super mislim. Razmi, če hočeš iti, ja, pa pol rikverca celo pot nazaj tule do vrat. A ja. Ej, z praznimi prekolcami pa la grema tule po... Bom te počakal, pa grema čez stari cesti. So pa naredila 40 juri, najmanj. 10 juri profita od ene prekolce. Ne, več, 15. 15 bi moglo biti. Pa to ste delali cel krug, kako ga? Ja, po, ja, mislim, šla smo po tete cesti, po stari cesti ne bom zvozil, ni šans, s fendom nam zvozil. Po tistim klancu si gor šel, na mene, da bi dvoj šel. Ja, Jerry, jaz mislim, kaj ti delaš, tale je moj... Ne, poslušaj, ja, ni šans, ajde, bom zdaj za foro probala. Boma probala it... Ha? Jerry Maps. Ja, aj, boma probala mi dva zale it po stari cesti s polnimi prekolcami, pa da vas vidimo. Ej, jaz sem neopraden. Oh, no. Kako ti šteka, ste malo pravni tajci. Kako ti šteka? Kaj imaš še šteka? Ja, ne vem, tako resim. Ja, več, ja. Ampak, insane, ja. Sam tako... FPS ali lagback ali... FPS. No, FPS in lag. Čeprav lagback je bil prej per sekanje, ampak zelo pa FPS, ne. Dobim... A mogod zaradi snega? ...minuto. Drgaj je zelo možno. Ne, meni dela dejansko čisto okej. Okay. Vajzle pa ne zna rekvercati, jaz z dvema FPS-oma, tudi jaz nije bi znal najboljš. Legenda pravi, da je ura zakončati stream. Druga legenda pa pravi, da še moramo malo odvoziti te robe. Tri teste zaporedoma, ma ja. Pravim tudi jaz. Hvala, Mato. Kaj
je zdaj, da ti to spemaš. Oh, kaj se kaj dogaja s svetom? CNN News? What's going on? Tule pa pojď počasi, svetujem ti, brez gasa u ovinke, ker boš zlep. Ja se možno da sam falil iz vas. Nisi. Ja. Sam CNN. Ti bere CNN. Čurut, must be heard. A zdaj smo se prelevili v svom srednjeveški prerok, taj bi bit. Kje razred je Subnautica šesti? Jerry, nekaj, tretjega. Pardon, no. A ja ne, brata imam v šestem razredu. Ne. A ja, ja. Drugače v drugem. Ne, prvem ne. Fuck, prvem ne. Zdaj sem se tako zvedel s temi številkami. Dvoham, ja. Crime and investigations. Sold buildings. Zdaj me pa vedno bolj skrbi. Ne, ne. Pero, kaj se dogaja? A bom sploh še imela kmetijo, ko bom midva končala z delom? Ja, videl, da je imela. O, jaz imam hamburgere, glih toplek. Četka, če je danes malo prej končali. Vajzel je prvi letnik. Kaj imam hamburgere, ready to go. Ne, dej nasajlik, Jerry, prosim, ne mi tvoje pošrečnosti izdedajo to predlost. Ne, lej, se bom, te tole furo še odpeljem, a bo je to to. A bro. 1968 killing of milkman who was World War II veteran has been solved 56 years later. Okay. Kega milkmana? Da bi se napiše milkman. Pa koji si ti faktor da se voziš po polju? To ni polje, to je bivši gost. Gost, ja. Kofo? Da fuck. Bivši gost. Za kar ćeš gost, pizda će gost. Pa ja, fakt, Dolins, če on je iz tam road, tam... Ja, road. Iz kje, kaj se šteje tam, kaj je to, road te... Ja, mi smo lovec regija, mislim več... A ja, isto kad sva regija, sorry bre, nisem jaz to vel. Ne, danes, mi smo več notranska in ponovat bi se našteli pod Ljubljano, Idrija je pa pod Rotami. Aha, torej ste dejansko notranska. Ja. Sorry, torej routoš. Čas je čet za Borne Joške! Robivku, modu za driftat po snegu se reče sneg. Led. In zelo malo oprijema. Probaj kdaj, ko boš vozil avto, ne priporočam sicer razen, če hočeš novega kar kupiti naslednji dan, ampak... Massive stabbing at Sydney Shopping Center. Ampak, to ni noben mod. To pa če, lej, če ti po 10 centi snega z naloženo prkolico, z veliko hitrostjo driftaš, lahko pričakuješ understeer. Če bi imel gor oske gume na traktorju, bi bil oversteer malo bolj pogost. Recimo, če bi jaz na Valtro šutnu, lahko zelo probamo, če ima opcijo oske gum. Pero, kje je Tesla? Tesla. Kaj? Ne, oziroma bom vprašal, zakaj je tukaj Tesla? Ma, Jerry, ti pa to pogledaj. Zdaj bom jaz se prelevil v naše skakalce. Čakaj malo, jaz bom pa pokazal, da z oskimi gumami dobiš bolj oversteer. Eto čet, do zdaj smo imeli težavo, da ko sem zavil, si šel naprej in ne dejansko zavil, a ne? Ko pa vidiš, da če ti začne grabit, evo pa začneš delat oversteer. Oziroma ne, je kar understeer skos. Pretežek traktor, stari. Če ti pa stari 2 FPS, a bo... Perfect sneak. Čet bom rekel, da zanimivo, na... Awa. Zanimivo, res zanimivo. Na zilu, ki imam z Valtro, ta malo skos težave, da imam huge oversteer. Oversteer je pomeni, da zaviješ, pa da drifta ti rit zun, ne. Understeer je pa to, ko zaviješ, pa greš na ravnost. Drift s Kubota, ta bi pa šlo, to bi Kubota bi pa šlo, zelo bi šek. Tesla ima massive understeer.
Tesla ima, ja, vse ima understeer. Dobro, da imam z 2 FPS-a, pa še skačem tle, da bi se vna popolnik. Sema Kubota tudi understeer stavi, sema understeer na snegu. Koliko FPS-a imam? 50, 60. Hey, this is Jesus. Still, I should have never. Jerry, my swag, don't never. Mahindra Drift, OG. Yeah. You know how much snow is there? Yeah, no, no, it's not drifting. You're going to drift. You're going to drift. You're going to Jos, sem delal, sem več na Jerry zabušal. Ti mi je zdal. Evo, jaz sem radi. A ti si, ti že peleš? Ja. Se tam dobo, se še sam 100 metrov pred mano. Ej, po stari cesti zapel. A kaj se da te stare ceste? E, tukaj smo prišla sem. A, oh, okej. Okay. Volam to. Ja, zdaj sem se mogel narediti cel teren po roundaboutu, tako da se stavljamo. Ni silno. Hvala, Mato. Če bi bil zdaj za ride drift, bi ride forzo palil. Te strinjam s tabo, ja? Lahko bi, ne? Ne vaj, da me prehitiš. Muuuu! Nooo! Desno! Ja, ja, ja. Oh no, 2 FPS, 2 FPS, ok, mene verjetno ni več, tako fajn, da smo nekaj nevajni, ampak... 2 FPS, stari moj, odneslo te je še pred, si imel 2 FPS. Ne. Kaj narediš, če imaš Case IH, Cotton Combine pa Mahindro, my G se spomne? Kaj narediš? Ok, to sem res dalega sve. Ej, če imaš Combine za pobiralc bombaža pa Mahindro, kaj narediš? Aha, ok, ok, ajde. Škaj lep drift chat. Oh no, jaz sem. Mahindro daš noter, zapreš, stisneš v kup in peleš na Dinos. Yes. To je pa res OG. Ma ni toliko OG, 2.21 to. Daš Mahindro Combine, yes sir. Ok, drift, stari, to je pa clean. Klint, če ne vidim. Kje da hel si ti ostal, bro? Ja, ne, nisem se nam zasram. Kjer lep drift. Pa to je bil kar uredo moj drift, ne? Tule je zdaj več oversteera, zaradi tega, ker imaš zadnje kole dosti bolj obremenjene s prekolico, ne? A vidiš? Je, a lot more, oh no. Gedi, desno. Ne, levo pa res. Ti mater, ebite. Samo zavijem desno in pogotovim, ooo, ja, to ni v redu. Sej lahko da greš po Ivite dole. Ali no, dobro. Ne bi, hvala. Kjer osnovno sem hodil v Veleje, v Nalivado. Kje si Blažon, drugač pozdravljen, kje si ti nek Tilex? 6. O, ja. Mi smo vele mesto, bro. Ja, ja, odede. A ti se imaš za Velenčeno ali mislim čem? Ma ne vem, iskreno, I don't belong nowhere. V Velejo sem hodil v šolo, pa prvih, koliko sem pa do leta 2020. Prvih 17 let sem živel v Velejo, zdaj preostanek pa v misli. Čeprav, že takrat, že od konca osnovne šole, od 2017 naprej recimo, ali 2018, smo tako, a veš, za vikend smo hodili sem dol, sem gor, čez teden smo bili pa dol, tak. A, pa se bolj tako mi. To je bil, čas je bila to vikend rata, pol po covidu pa je bila to reden, smo bili pa s hostu. Oh no, ti si šel čez našo farmo ali si šel kitar gdje? Šel sem tam, ko greš, tam ko je niva, ne, tam ko priješ ven na glavno cesto, greš levo ven. A ti si tak pameten dečko, veš? Pa vem, da sem ja pameten dečko. Jo, pa ga je zasrknal. Pa sem za driftu star, jaz te vidi to penal. To je bila legenda. Boljško v Forzi. Kjer lepe kole bele vam, stari moje.
snežne kole, čeprav je to nerealistično tak, bi imel, če bi se po apnu vojzu cel dan, po snegu ne, ampak zgleda pa lepo, ker ne more narediti 3D snega. Po apnu bi dejansko imel tako surane gume, ne po snegu, ampak dobro. To se strično hodi nevada, ti si zvelejo. A kdo v chatu ve, a je oda snegu? Če je kaj? Oda snegu. Kova je to? Oda na lobe, down sam, ker pač ne. Severo primorske mas. Hrvatsko. Ker pač to je tako, to je different language, ne? Ker začneš hoditi tako v backrooms Slovenije, se začneš učiti tudi nove jezike. Oh, ej, zdaj pa greš tu v posmo. Ja, ko grem parkirat, a ne? A ja, ti si že konc. Ja, a jaz pa bil malo prej tu, ne? Prej na šihtu, prej šihta, ali kak ti pravijo? Ja, jaz sem na roka zavil. Sem opazil. A je na robe zavil ali opazil? Opazil. Okay. Stari, ta pa vleče po bregu gor fend, pa razno prkoljico. 45, ko nič. Kaj? Nič. Stari moj, ako štip ben po fasel, veš zakaj je to, ne? Vse imaš emoji, Maki. Ne bi rabo popravljati realno chat, ampak sem, ker imam OCD za take zadeve. Kaj se pa res? Ne, pač da je čist ravno prekolica parkirana, pa fenti čist ravno. Ja, vidim, imaš emoji, pa to se je zrih tam, gospodine, veš, tako da preskrbi. Evo, tako, tukaj bomo pa nje skončali, ker mi sjest. Jaz upam, da ste se imeli zelo lepo, zelo fajn, zelo cool, super, da ste uživali. Če ste, stisnite like, naročite se, kjer ste novi in preverite najboljšo ponudbo merča na brezko.si, link dolu v opisu, ali pa klicaj merč, ali pa ta QR kod, glavne stvari povsod to dobite. Tako smo se prej pogovarjali. Top kvaliteta, z razliko od ostalih pa še pol cenej, kot pa če bi si recimo hotel sam neko Jerry majca sprintati, ker to smo tudi mi delali včasih, pa se ne splača. Tako da, pogledajte to, jutri se vidimo na Botcraftu, imamo tudi nove Botcraft majce, ampak to ni, to itak je. Še enkrat hvala Roku in Jakobu in Robiju za vse gifte, donation in to. In ja, a sem kaj pozabil povedati? Kaj sem gobo vino rekel, pust moj kanal majico, nisem umislil, da je to lahko malo sasi. A ja, nisi. Tako only chaos, ne? Ja, to je vse tak malo. Ne, borderline, ampak tako, a veš, malo provokativno. Se to je vredo. To je vredo. Vse zato, ba jaz nisem napisal nadaljevanja od Sejni Važen. You can use your own imagination. Anyways, upam, da ste se imeli fajn, lepo se imejte, pa se vidimo jutri na podcast streamu. Čau, autor sem odekaj že povedal, linke imate dolje, to je to. Ajde.